prijazno vzgojo. Zdaj sicer mi nimamo se časa pravzaprav ukvarjati s tem, da nimamo ene vrste otrok, imamo tri tipične vrste otrok v Sloveniji, ki so rezultat treh tipičnih tipov vzgoje, socializacije in tako naprej in tako dalje. Zdaj se pač za eno uro ne bo šlo, ne? Ampak mislim, da bomo v eni uri pa lahko nekaj povedali o tem, kaj je narobe, mislim, ne, zakaj pravzaprav bi morali razmisliti, ne? Ko recimo skušamo slediti tem, bi rekla, lepo zvenečim navodilom o tem, kako je pač treba, ne, otroke prijazno vzgajati. Zdaj, jaz v nasprotju, mislim, jaz na zvezi s samo prijaznostjo nimam nobenih zadržkov oziroma problemov, ne? Ampak zdaj otroku prijazno vzgoja pomeni v tem kontekstu, v katerem jaz govorim vzgoja brez avtoritete in brez kazni. Ne? Zdaj, pač mi živimo v družbah, ne, zahodnih družbah, kjer so, se že nekaj desetletij pravzaprav prepoveduje ta avtoriteta in kazen pri vzgoju otrok in kjer se pravzaprav, ne, kjer se prakticira oziroma uzakonja, se tudi mi živimo v državi, ki je uzakonja, tisto, čemu jaz pravim otroku prijazna vzgoja. Ne? Se pravi vzgoja, ker pač ni avtoritete in ni kazni oziroma kazen na avtoriteta smo sveta prakticirati, če se prakticirata, potem seveda se to lahko kaznuje, se lahko to kazensko preganja. Ne? Zdaj, pričemer, ko govorimo o kazni, ne mislim jaz samo na fizično kazen, zdaj družinski zakonik prepoveduje fizično kaznovanje otrok, kar samo po sebi niti ne bi bilo nujno lahko sporno, no, čeprav ne, včasih pač ne, kot tudi psihologi ugotavljajo, je treba otroka da eno politi, da razume, kaj govorimo. Ampak ne, zdaj pravzaprav fizična kazen ni toliko problem, kot je problem, da družinski zakonik v resnici ne, ima še neka določila in to so določila, da recimo otrok ne smemo psihološko poniževati. Ne, kar je dovolj zanimiva konstatacija, ker psihološko poniževanje otrok, ne, kar je v resnici seveda tako na zdravo žogo, bi mi se vsi strinjali, ampak enkrat potem pride vprašanje, kdaj pa to se zgodi. Ne? Zgodi se takrat, ko otrok presodi, da se zgodi. In to pomeni, da zdaj, če od trikrat mu rekli, da on pospravi mizo in potem se v njemu ne bo dalo. Ne bom skrajno, da ga vi zdaj psiholog ponižujete in potem bo skrajno, da pač zdaj ne bi vas lahko seveda prijavi socialne delavke, socialna delavka pa mora ustrezne postopke, tako bi rekla, sprožiti. Ne? Zdaj, torej živimo v neki situaciji, ki je pravzaprav primerjalno gledano zgodovinsko in geografsko, ker jaz na antropolog in pač ne primerjamo to z neevropskimi družbami, je pravzaprav unikatna. Ne? Tudi najbolj bi rekla permisivnih družbah, recimo arapeši so veljali za tako družbo, kjer otrok niso nikoli fizično kaznovali, ne, popisane take družbe. Seveda niso to bile družbe, kjer otrok niso nič kaznovali. Ne, to je zdaj razlika, ker namreč arapeši so svoje otroke sicer nikoli niso tepli, ampak ko so recimo zahtevali, da se navadijo lulati in kakati, ker pa še to so, ne, to je bilo pleme, ki je živela seveda v tropih in otroci so odtekali okoli na animali in so seveda lahko lulali in kakali kot psički, ne, oziroma zdaj pri nas ne smejo več psički, ampak včasih, ne, ker jim je pasalo. Ne. In potem pri določeni starosti, okoli tretjega leta, so oni zahtevali, da otroci morajo, da morajo nehati s tem, da morajo torej seveda lulati in kakati na strmišče. In seveda, da so otroke to navalili, so upeljali kazen, ki ni bila na, po našem razumivanju fizična kazen, ampak je bila v resnici fizična kazen. In to je, da če so se otroci pululali in pokakali na napačnem mestu, so jih pulili z mrzlo vodo. Ne? Zdaj pa si morate predstavljati, zdaj, ne, razgret otrok v tropih, ki skače, ne? In ga pulijete z mrzlo vodo. Kakšen telesen šok je to bil za otroka. Ne? Se pravi, dosti hujši, kot ćemo vi daste eno poleti. Se pravi, mi poznamo v resnici kulture, ki otroke vzgajajo brez, ne, tepeža, če hočete, ne? Ampak jih ne poznamo pa kulturi in družbi, ki bi otroke lahko vzgajali brez kazni, oziroma, zdaj smo mi ti primerki, ne, državno predpisano. Zdaj, če mene, mislim, ko pa zdaj sem ravno predavala na osnovni šoli staršem, in potem, ko me starše vprašajo, kaj je narobe z otroku prijazna vzgoja, najbolj enostavno odgovor na to je, da otroku prijazna vzgoja je vzgoja za odvisnike. Se pravi, otroku prijazna vzgoja bo iz otroka naredila odvisnika, recimo na narkomana, ne, ali kakršnega koli drugega odvisnika. In zdaj, če potem seveda, če je to vzgojni cilj, če hočete, da otroka naredite odvisnika, potem je seveda to vredo vzgoja. Če pa seveda nočete, da bo otrok odvisnik, potem pa otrok mora iti skozi eno obdobje, kjer se on v resnici sooči z avtoriteto in se sooči s kaznjo,
to obdobje ni prijetno za otroka in seveda tudi ni prijetno za tiste, ki to vršijo. Zdaj, vsi tisti, ki smo pač na otroke vzgajali in smo jih morali v nekem obdobju sistematično navajati na meje in jih seveda tudi kaznovati, vemo, da je to skrajno mučno ne? In zato tudi dosti staršev danes pravzaprav ne dela tega, ker je bolj pomodno, da ne delaš tega. Ne? In čakaš, da bo otrok sam dojel, kaj mora delati. Ne? Ampak seveda potem se zgodi, da otroci sami nikoli ne dojamejo, kaj morajo delati. Ne? V resnici, zakaj sami ne dojamejo, oziroma ne, zakaj otroku prijazna vzgoja brez kazni na autoritete otroka pripelje do tega, da postane odvisnik. Ne? Jaz bom zdaj tudi narisala nekaj zelo preprostega, eno zelo preprosto, bi rekla, risbo, ki pa dovolj dobro ponazarja to, kar se otrokom dogaja v vseh družbenih kulturah. Torej, otroci se pač rodijo povsod. Ne? In potem gledala skozi prvo obdobje svojega življenja, ki je obdobje malega otroka. Ne? In potem je drugo obdobje njegovega življenja, ki je otroke, to je obdobje velikega otroka. Ne? No in potem gre to tako naprej in potem so nekje tu odrasli. Ne? Zdaj, mi imamo predstavo, to je predstava naše kulture, že nekaj časa, naših kultur zahodnih, ne? Že nekaj časa, da je meja tukaj med otroci in odraslimi, da torej otroci so ena kategorija, odrasli smo pa druga kategorija. Že sama ta percepcija je zmotna, kot bomo zdaj videli, ne? Že sama ta percepcija je resnici utrpela eno zgodovinsko redefinicijo otroštva, ki je seveda pomembna za tega, ker danes pač mi živimo v potrošniškem kapitalizmu in to je družba, ki je družba hiperprodukcije, se pravi, tu se proizvaja vse, kar moderne rabi, kot vemo, ne? In potem je treba to seveda sproti vse potrošiti, ker sicer potem ekonomija se zlomila. Vse veste, ko je se začela kriza, so oni rekli, ne šparati, ne šparati, ne šparati. Vse vi kupite, kar lahko kupite, da se zagnali nov cikl ekonomski, ne? Ne, to je logika, to se pravi, to zdaj živimo v družbi, ki pač je preživetveno odvisna od naše potrošnje. Zdaj, seveda, vsaka družba, to antropologi, ki to primerjalno smo proučevali, ne, vemo, da otroke vzgajajo tako, da se iz otrok nastanejo taki odrasli, kot jih družba rabi. Ker pač vsaka družba mora imeti, večina populacije sestavljena iz ljudi, ki delajo to, kar sami, kar morajo delati, da družba obstaja. Ampak ne samo, da morajo to delati, ampak morajo sami hteti to delati, ne? Veste, ko sem rečel, mora, zato da ti nekoga prisiljuje, ampak mora on sam hteti to delati, ne? Kar zdaj v tem kontekstu pomeni, da recimo v potrošniški družbi pomeni, da pač je vse potrošniške družbe, tudi mi, ki smo seveda silno modro uvedli kapitalizem in zahoda in vse vzgojene ukrepe, kar je seveda ena katastrofa, ker se že vidi vse splošno, nekamor koli pogledate, vlada je že padla in tako dalje, ne? Pa še druga bo spet padla, ker to pač je že strukturno narobe vse, ne? A skratka, razumete? Zdaj, mi imamo torej neko situacijo, ki je čist primerljiva z zahodom. Edina razlika je, da pač v Ameriki so že to 30 let delajo in že vidijo, kam je to pripeljalo. Zdaj, mi pa še ne delamo 30 let, oziroma 50 let, že v Ameriki to dela. In že vejo, kam to pripelje, medtem ko seveda mi tega ne delamo tako dolgo in zdaj še ne vidimo rezultatov in se lahko verjetno mišljamo, da to zdaj ne bo pripeljalo tja. Ampak vzgoja vedno v vseh družbah in kulturah naredi z večine otrok tisto, kar družba rabi. Socializacija enako. Se pravi, če mi živimo v potrošniški družbi, ki je preživetveno odvisna od tega, da mi trošimo, ne? Mora biti posamezniki vzgojeni tako, da bodo hteli trošiti. Ne? Zdaj, če, veste, če družba, zahodne družbe je bile sestavljene večinoma iz posameznikov, ki ne bi hteli trošiti, ne? Potem bi prišel do ekonomskega zloma, tako kot so nas vidni ekonomisti upozarjali, ko se je kriza začela. Dajte trošiti, dajte trošiti, dajte trošiti, zaženite nov cikl, ne proizvodne. In zdaj, ne, to se pravi, vi morate, to pomeni, razumete, zdaj, pri vzgoju otroka ne gre nikoli, v nobeni družbi ne gre za dobrobit otrok. To je, mislim, zelo pomembno razumeti, to jaz vedno staršem govorim. Dobrobit otrok je nepomembna, pomembna je to, da družba lahko obstaja naprej. To pa seveda pomeni v tem primeru, ne, ki je pač konkretne, da je, moramo mi z otrok narediti, oziroma v zahodnih družbah se mora, ki so seveda družbe potrošniškega kapitalizma, narediti potrošnike, ne? To se pravi ljudi, ki bodo hteli trošiti, ki bodo trošili in kupovali stvari, ki jih sploh ne rabijo, ne, razumete, ne se veste, ne. In bodo kupovali tudi takrat, ko nimajo denarja, bodo kupovali, se imajo kartice, ne, razumete, vse so nas opremili za vso infrastrukturo, ne. In so tisti, ki imamo pomisleke, seveda včasih moramo uporabiti kartice, ne, razumete, ne. Razumete, se pravi stvari, ne, stvar je taka, da torej v resnici, ne, vi morate vedno vse, kar se z otroci dogaja, kar bi se zaradi še dogajalo, kaj se z nami dogajalo, ko smo bili mladi ali pa otroci, kaj se zdaj z današnjimi otroci dogaja, vedno treba gledati v kontekstu družbe,
In vedno se je treba postaviti vprašanje, kaj ta družba rabi, kakšne posameznike rabi. Ne? In zdaj današnje družbe rabijo potrošnike. Ne? In zdaj seveda celotna vzgoja je usmerjena v to, da se iz otrok naredi prisilne potrošnike. Ne? Vsi ukrepi, vse strategije, vse taktike so predpisane za to, da bi vsak otrok postal čim bolj 100% garantirano prisilni potrošnik. Ne? Zdaj, ta logika je seveda, mislim, znanstveno razdelana, ne? To se pravi na zahodu, s tem so se ukvarjali desetletja, ne? V raznih znanosti. Skratka, razumete, zdaj tukaj je ta kontekst, v katerem ti otroci odraščajo. Ne? In zdaj v tem našem kontekst, ta kontekst je tudi povzročil, da se nam zdi, da so otroci, vsi otroci so ena kategorija, mi odrasli smo pa druga kategorija. Ne? Ampak če gremo pogledati, kaj te kategorije dejansko pomenijo, bomo videli, da že ta percepcija je v resnici utrpela nek premik, ne, ki ni točen. Ker namreč, če se mi vprašamo, kdo so mali otroci, vsi vemo, kdo so mali otroci. Mali otroci so otroci, ki lahko lulajo v planice, ki lahko hodijo k mami spat, ki lahko razmetavajo igrače in jih ne rabijo pospraviti, ki lahko mamo udarijo. Razumete? Mali otroci so otroci, ki se ne rabijo držati socialnih pravil, ne? Mali otroci so v resnici so kršitelji socialnih pravil, ne? In za te kršitve niso kaznovani, to je zdaj bistveno. Niso kaznovani pri nas, niso kaznovani nikoli v nobenih drugih, tudi pri rapeših niso bili kaznovani, zato smo lahko mali laufali okoli, nulali in kakali, kjerkoli so jim je pasalo kokuški. To je pomenilo, oni so kršitelji socialnih pravil in zato niso bili kaznovani, ne? Zdaj, če bi mi vprašali katerekoli starske skime, Kitajce, rapeše, kogarkoli, zakaj mali otroci niso kaznovani, ki kršijo socialna pravila, bi oni odgovorili približno tako, bi odgovorili slovenski starši, zato ker so mali otroci. Ne? Potem bi človek rekel, zdaj imate to eno tautologijo, oni so mali otroci, ker so mali otroci. Ampak ni res, zatem stoji medkulturno univerzalna izkušnja, da mali otroci so premali, da bi upoštevali socialna pravila. Ne? In zato se jih seveda ne kaznuje, ker so premali. Ne? Potem imamo pa drugo kategorijo, veliki otroci. Ne, veliki otroci so pa otroci, ki spijo v svoji postelji, ki pospravijo svoje igrače, ki ne tepajo mame, ki ne pecajo za mizo, razumete? Se veste, ne? Se pravi, veliki otroci pa so pa upoštevajo socialna pravila. Ne? In za kršitve se kaznujejo, ne? Zakaj je bistvena razlika? Zato, ker ko mali otrok se mora odločiti, ali bo spal pri mami ali ne bo spal pri mami. On ne rabi upoštevati socialnih pravil, ampak odločitev pa vseeno mora sprejeti. On mora sprejeti odločitev, ali bo pospravil igrač ali ne bo pospravil igrač, razumete? Ne? Ali bo kontroliral svojo agresivnost ali ne bo kontroliral. Se pravi, ne glede na to, da ni zunanih socialnih pravil, otrok mora sprejeti odločitev in to odločitev sprejme po logiki, naredil bom to, kar je najbolj fajn. Ne? Ta, mislim, njegov kompas, ki ga ima, on je fajn. Ne? Mali otroci delajo to, kar je fajn. Veliki otroci pa ne. Veliki otroci pa morajo spati v svoji posli, čeprav je to manj fajn, kot če spijo sami pri mami, razumete? Ne? Razumete? Veliki otrok pa med fajn in prav mora zbrati prav. Ne? Se pravi, veliki otrok pa zbere prav, ne fajn. Oziroma, dosti, če je to isto, tako ne rabi nič zbirati, ne? Ampak če mora zbrati med prav, kar ni fajn, in fajn, kar ni prav, bo mali otrok zbral fajn, kar ni prav, veliki otrok pa zbral tisto, kar je prav in ni fajn. Ne? Temu se reče funkcionalna odraslost. Funkcionalna odraslost v vseh kulturah pomeni, da si ti oseba, ki med prav in fajn zbere prav. Ne? Zdaj, in seveda, v tem primeru so v resnici oni isti, kot smo mi odrasli, ne, vsaj tisti, ki smo še malo starejši, ne, smo še bili socializirani pred potrošniškim kapitalizmom, ne, mi zberemo prav, ne, zdaj veste, kako hočem reči. Ljudje so praviloma poročeni ne zato, ker je fajn, ampak zato, ker je prav. Zdaj, ko moški se poročite, zelo hitro neka biti fajn, kot veste, ne, zdaj, mislim, ne, za ženske verjetno je isto, samo za žensko, nisem še bila poročena, tako da ne vem, ne, ampak torej, razumete, ne, zdaj, če bi vi zdaj bili poročeni zato, ker je fajn, bi vas zelo hitro minila ta volja, da ste poročeni, ne. Mislim, ljudi zdaj zelo hitro minila ta volja, da so poročeni.
razumete? Načeloma bi bil odrasel, moram delati to, kar je prav. Se pravi, če imate zjutraj, ne vem, morate biti ob 7 v službi, pa bi vi spali do 11, pa morate vstati ob 5:30, ne? Pa boste vstali ob 5:30, ne zato, ker je fajn, ampak zato, ker je prav, ne? Razumete, ne? To smo odrasli. Odrasli moramo delati to, kar je prav, če tudi ni fajn. Se pravi, če je to isto, tako ne rabite se sekirati, potem ni problem, ne rabite, nijede problema. Ampak če pa ni isto, pa moramo izbrati prav. In v resnici so veliki, veliki otroci že odrasli, razumete? Oni morajo funkcionirati kot odrasla oseba. Seveda, oni ne funkcionirajo kot odrasla oseba v tolikih številnih socialnih situacijah kot mi, ne? Ampak tam, kjer so recimo v družini, v vrtcu, na obisku, gostilni, prosim lepo, ko jaz jem enkrat na leto, ko grem v restauracijo, pride otrok, ki mi namaka prste v moj krožnik, ko jaz domeni film, bale, jaz sem rekla, da se neč bom jaz začela tam tulit, da nam tega otroka dala na vrlico, če bi ne znala pripraviti ga normalno, da sedi, razumete? To je težava, ne? Se pravi, ne, od, v resnici veliki otrok mora delati to, kar je prav, se pravi, ne, a ni tukaj, ne, je tukaj, ne? Veste? Ne, veliki otroci so v resnici funkcionalno odrasli in v resnici me med malimi otroci in vsemi ostalimi. Kar je nekaj drugega, kar se nam zdi, ne? Drugo, kar je zelo pomembno, je samo vprašanje, kak mali otrok postane veliki otrok, ne? Zdaj, slovenski starši so pod vplivom, ne, novih, bi rekla, pristopov v vzgoju otrok, že prepričani, da to pride samo od sebe, da je treba pač počakati. Ne, zdaj, zdaj oni to čakajo, čakajo, ne? In zdaj, to tako zgleda, kot, kot na šolah, recimo, preda. Tako zdaj, v prvem, drugem razredu se mamicam posebej, ne, zdi, da so otroci še premali, pa da jih je treba razumeti, pa ne, in kaj še vse, ne? Sedaj pa nekaj prej otroci tam na konec 9-letke, ne, ko postanejo že pač 14, 15, 13 let stari, ne? Potem pa oni pričakujejo, da bi zdaj oni mogli biti veliki otroci, zakaj? Zato, ker so že toliko stari. Meni starši reče, ne? Razumite, starši mislijo, da to pride za starostjo. Da mali otrok postane veliki otrok za starostjo. Se pravi, jaz vedno rečem, da oni v resnici, ne, mislijo, da ko se bo genetski material dovolj postaral, bodo se oni postali veliki otroci. In ko bo se genetski material, ko se bodo celice dovolj postarali, bodo oni na mesto fajn začeli delati to, kar je prav, ne? Ampak seveda, ta zadeva ne poteka tako. Ne? Torej, zdaj vse medkulturne analize v socializaciji otrok kažejo, da v resnici prehod malega otroka v velikega otroka, torej prehod iz osebe, ki dela to, kar je fajn, osebo, ki dela to, kar je prav, je povezan z zunanjo represijo nad otrokom. Ne, to je tisto, ko otroka ali peša polivajo z vodo. On, ne bi bilo fajn, da lula pa kaka povsod. Ampak seveda, ko je pa star, okoli 3 leta, ker seveda tam ne šteje rojstnih dni, ampak general, mislim, ne, leta, tretjo deževno obdobje, recimo, ne. Ko tretjič dežuje, potem so, mora otrok nehati. Seveda, eni so stari 2 leti pa pol, eni so stari 3 leta, eni so stari 3 leta pa pol, pa šli v desno malo, ne. Ampak okoli 3. leta, ne. In potem jih vse začne polivati z vodo, ne? Razumite? Se pravi, tudi pri arapežih, kjer nikoli otroka ne vdarijo, ne, kjer pač za Evropejci, ko je Midova to popisala, je to postalo pač med vojnama, ne? Je to postalo v resnici model, kak je treba otroke vzgajati brez avtoritete in brez kazni. Ampak ni res, ne? Tudi oni v resnici, ti jo tudi mali arapeži grejo skozi eno obdobje, ker v resnici drugi na njih vršijo pritisk, da nehajo biti mali otroci in postanejo veliki otroci, ne? To je zdaj tisto, kar vam hoče povedati, da ta prehod nikoli ni prostovoljen. Tu, ta tukaj otrok iz fajna prav ne bo nikoli prišel sam. Lahko vi čakate, čakate, a ništa se ne bo zgodilo, ne? Zakaj ne? Zato, ker otrok ni nor, da bo delal tisto, kaj ni fajn, če lahko dela tisto, kar je fajn, veste, kako hočem reči, logično, ne? Ne, se pravi, in zato potem normalno poteka vzgoja oziroma socializacija tako v vseh družbah in kulturah pač, ne, v prvi mali otroci delajo neke stvari po logiki fajn, ne, to je vse fajn. In temu vedenju mi pravimo infantilno vedenje, vedenje malega otroka, to jim je dovoljeno do enega obdobja, ko se v kulturi oziroma družbi predpostavlja, da so zdaj otroci že veliki otroci in morajo nehati s tem, ne? Si tudi starši so pa nas rekli, zdaj moraš ti spati v svoje posle, zakaj? Zato, ker si veliki otrok. Ne, to je v resnici nek, nek kulturni standard, ko otrok pač pride do neke starosti, ni več, neke stvari ne smejo delati.
ali pod Avstrijo, ne? Avstrijsko to. Je bilo to 4 leta, ne? Je torej otrok lahko bil mali otrok in potem se mu je pa, prepovedalo ta vedenja. V resnici se je tukaj postavil dne. Ne smeš več tega delati. Ne smeš več spati pri mami, ne smeš več spati sam z mizo, ne smeš več pustiti igrače razmetane in ne vem kaj še vse, ne? Torej se mu je prepovedalo in se je zahtevalo od njega, da ta vedenja nadomesti z vedenjem odraslih, ne? Torej, ki niso fajn ta vedenja, ne? In zdaj, seveda, ko vi ste to otroku rekli, to če rečete malemu arapešu, malemu kitajcu, malemu eskimu, malemu slovencu, kako koli bo isto? Zakaj? Zaradi tega, ker noben, mislim, namreč vsi otroci, ki bodo to naredili, ne bodo obogali, ne? To je nekaj, kar potem starše silno muči. Oni mislijo, da so otroci žreh, ker me obogajo, ne? Ampak veste, to ni res, otroci so pametni, ne? To je zdaj razlika. Mali otrok, morate se vi postaviti nazaj, recimo v otroka starega, recimo 4 leta, ne? Otrok je 4x, 365 dni lahko hodil spati k svoji mami, ne? To je bilo fajn, boljše bo da spi sam v svoji posli. In potem mi prijete z idejo in mu rečete, ti ne smeš priti več k meni spati, zato ker si veliki fantek, ne? Dobro, to zdaj vi že razumete, ampak zdaj morate postaviti vzornik kot otroka. Vzornik kot otroka je to čista bedastoča. Zakaj? Namreč zaradi tega, ker prvič, razumete, to je popolno nasprotno z njegovo celotno življenjsko izkušnjo. Njegova celotna življenjska izkušnja je to. In to je tako, kot vam jaz rekla. Gremo mi po tem predavanju na streho te hiše. Stopite vi na rob strehe, mahajte, mahajte. No zdaj pa stopite naprej, pa ne boste padli, ne? A veste, noben ne bi stopil naprej. Zakaj? Zato, ker je to nasprotno z vašim življenjsko izkušnjo, razumete? Vi prejeli to je govori ena neumnosti. In tudi otrok odrasega vidi, ko mu reče, ne smeš delati tega, ne pač, kar je on delal celo življenje, da govori bedarije. Ne, ker je to nasprotno z njegovim življenjskim izkušnjom, nima drugega izkustva, samo to ima. Ne. In zato pa on šel čez, k mami v posteljo, recimo, ne. Sva obstaja pa še druga skupina razlogov, to je fajn, ne, tukaj zadaj ga čaka nekaj, kar je fajn. Recimo ženska v postelji, kar je med kulturno vse, bo vso fajn. Ne? To moški vejo, mi smo pa mogli že pozabiti. Ne? Ne? Ampak je sveda, ker drugače to smo bi mogli pozabiti, drugače ne bi bile heteroseksualne. Ne? Ne? Razumete, ne? Se pravi, ženska v postelji, tam je, ne, to je fajn. In zdaj se pravi, otrok ima dve močni skupini, ima jih še več, ampak drugih ne bomo zdaj tu naštevali. Ima dve močni skupini razlogov, zakaj on ne bo obogal. Zato, ker prvič je v nasprotju z njegovo celotno življenjsko izkušnjo, drugič pa je to fajn delati. In seveda vsak otrok bo šel direktno čez me. Zdaj, to starše skrbi, ampak to jih ne bi smelo skrbeti. Skrbeti bi jih moralo, če mali otroci obogajo. Ker namreč, če mali otrok to oboga, potem pomeni, da je duševno zaostal, ker ne razume, kaj se mu prepoveduje. Razumete, vsak otrok, ki je normalno inteligenten, bo razumel, kaj vi od njega hočete in seveda on to ne bo naredil, ker se ni butas, ne. Se pravi, otrok bo prišel k mami spati. Zdaj, v starih časih, sicer ne toliko pri Slovencih, ampak v Evropi, pa tudi v Ameriki, ne, teh zdaj da družba, ki zdaj imajo to idejo z prijaznim vzgoje, je bil v posli pri mami oče, kot vemo, ne. To pri Slovencih ni bilo nujno, zato ker pač mame so dosti krat živele same z otroci doma, očetje pa so zaradi revščine mogli hoditi okoli. Ne, so hodili po mestih, pa po drugih deželah, pa po Egiptu, pa po Ameriki, pa nekaj, pa so služili denar, ker smo bili reveži, ne. Ampak tam, no, to ni bil ravno neki prevladujoč zahodni model. Prevladujoč zahodni model je bil, da so bili fotri doma in so oni bili pospali v postelji pri mami, ne zato, ker je bilo fajn, ampak zato, ker je bilo prav. Ne? Ker zakon temelji na tem, da greš to, kar je prav. Ne pa zato, da greš to, kar je fajn, ne. In, razumete, potem ne je prišel otrok k mami in potem je fotor izvedel kazen. Mami on je prišel k mami spati in potem je fotor otroka spravil nazaj v njegovo posto. To je zdaj lahko naredil tako, da se je daril, lahko je naredil tako, da ga je poriti, lahko ga je se naredil tako, da nič ni takega naredil, ampak ga je samo prijel, pa ga nesu nazaj. Ta metoda, kako fotor to naredi, je irelevantna. Zakaj? Zato, ker kazen je to, da mora otrok biti sam v postelji brez mame. Razumete, to ni fajn. In kazen nastopi ne glede na to, s katerim sredstvom vi otroka spravite nazaj v posteljo. Ne? Torej, so ga spravili nazaj v posteljo njegovo. In ta mali si je mislil, tako kot smo si vsi mislili, da se je ta staremu zmešalo. Ne? Zakaj?
zaradi tega, ker sem celo življenje lahko to delal, kaj zdaj se mu je čisto zmešalo, očitno ne razume, zakaj gre, ne? Emo, dajmo, otrok, ponovi kršitev. In oče spet kaznuje in otrok ponovi kršitev in oče spet kaznuje in otrok ponovi kršitev in otrok se obnja. In potem malo reče, dobro, dobro, danes je fotor slabe volje, boš prišel jutri, ne? Spad. Ko prije jutri, fotor še bolj znori. Ne? In to se ponavlja, to je tisto, kar vam hočem povedati. Otroci insistirajo v kršitvi. Ne? Zakaj? Zato, ker oni, če imajo 1500 izkušenj, da se to lahko naredi in je fajn, zaradi ene slabe izkušnje ne bodo nehali. Razumete? Ne bodo, mislim, vsi niso butasti, ne? In bodo torej insistirali v kršitvi. In zdaj, če hočete, da otrok preide iz malega otroka v velikega otroka, je nujno, da stoji vedno, ko otrok krši, ne? Tam ena oseba, praviloma v moški podobi, bomo razložiti zakaj, ki otroka sistematično za vsako kršitev kaznuje. To ne pomeni tepe, to pomeni mu proizvede neugodje. Ne, to pomeni, vedno kadar pride k mami spati, ga da nazaj in insistira, da spi v svoje posli. Ni treba, da vi mladite otroka ali da ga sedelite na nekaj. On mora biti tam v posli in ko je sam v posli, je že to tako ali tako ni fajn. Ne? Razumete, ta ne se je potem se je kaznoval za kaznje, ne? In ta kazn je neugodje. In zdaj kazni morajo biti velike. To vejo, če bodo babice vprašali, bodo to znali, če imaš še veliko babico, vam bo to znala povedati. Da kazni morajo biti velike, to se je zdaj pozabilo. Zakaj? Zaradi tega, ker mala kazna proizvede malo neugodje. In zdaj, če imate toliko ugodja in bo samo tako malo neugodje, razumete, otrok bo to pretehtal, kaj če se je več ugodja ali neugodje, in ker bo več neugodja, več ugodja kot neugodja, on to še naprej delal. Ne? Mora biti več neugodja kot ugodja zato, da otrok neha. Ne? Ker potem seveda, ko se bo to ponavljal, malo ugotovil, aha, da to je eno drugo pravilo. No, to je zdaj eno drugo pravilo in to drugo pravilo. Deluje, če je fotor doma, to pomeni, ne, prva faza bo, da bo mali vedel, da ne sme k mami spati, kadar je fotor doma. Ne? Je, to je prva faza in to je pravilna faza. Kaj ti otrok potem verjame, da v resnici sta dva svetova. En je svet malega otroka, ki ga zastopa mama, ne? In to je svet brezpogojne ljubezni, pač v naših kulturah je to svet brezpogojne ljubezni, otroka ljubimo, ne glede na to, kaj počne. To je v naših kulturah mamina funkcija. In potem je ta drugi tir, pa je oče, ki otroka ne ljubi brezpogojno, ampak ga ljubi pogojno. Ljubi te samo, če delaš to, kar je prav. Ne, razumete? In potem otrok najprej ugotovi, aha, da sta dva tira, en je mamin, en je atijev. In zdaj jaz, če hočem mamo nategniti, moram narediti tako, če hočem pa fotra, pa moram narediti tako. Če hočem od mame dobiti nagrado, moram narediti tako, če hočem od fotra dobiti nagrado, moram narediti tako. Razumete? Otroci to pogruta, vse veste. Če to vi gledate, ne? Mislim, v družinah, kjer še obstaja dvotirna vzgoja. In mimo grede povedano, dvotirna vzgoja je pogoj za funkcionalno odraščanje otrok. Če otroci niso dvotirno vzgojeni, ne morejo funkcionalno odrasti. Ne? Zdaj, če otrok tako zgrado stavite, ne, že pri 3 letih, on razume, če hoče od mame nekaj dobiti, kako mora on zdaj to se lotiti zadeve. In če hoče od očeta isto dobiti, kako se mora on zdaj to lotiti zadeve. On to razume. In torej on razvija občutek, jaz obvladam situacijo. Kar je zelo pomemben občutek, ker namreč to bi bilo zelo koristno, če bi Slovenci to občutek imeli, pa ga nima. Ne? Zakaj? Zato, ker Slovenci tradicionalno nismo imeli očetov. Ne, tradicionalno smo imeli pač narod odsotnih očetov, ker so očetje zaradi revščine morali pač migrirati in so služili denar nekje ne doma. In doma je bila samo mama. In potem je mama vpeljala to pravilo. Mama je otroka po eni starosti prisilila, da mora odrasti. Ne? In to še danes je večinih družin to mama naredi, ampak to za otroka ni idealno. Zakaj? Zato, ker mama zastopa ta register in mama zastopa ta register. Mama zastopa logiko fajn in mama zastopa logiko prav. In ko otrok vidi mamo, on ne je, pa, zdaj, kaj zdaj moram jaz narediti, tisto, kar je fajn ali tisto, kar je prav, razumete? Ne ve, nima pojma, kaj zdaj mama hoče, ne? Da se vedem tako ali da se vedem tako? Če ima seveda otrok dve osebi, ki se telesno razlikujeta, ne? Otrok po telesni podobi ve, kateri register mora uporabiti. Torej, ko vidiš že mamo, ve, da mora, da to je to ta register. Ko vidi pa moško telo, pa ve, da je to ta register. Jaz v šolah vedno povem,
da morajo razumeti, da večino šolskega kadra tvorijo ta register, ne? In to ni neutralno dejstvo. To ni neutralno dejstvo, zato ker mi s tem otrokom sporožamo definicijo socialne situacije, ne? Recimo moj mož nekdani, ki dela na srednji tehnični šoli, med drugim dela tudi na v tistih razredih, kjer so pač poklicni, ne? Razredi. In tam tisti otroci so, tisti fantje so, mislim, posebna sorta. In tam so, pred že leti, so ženske, mislim, to je bilo grozno, so ženske učili, je bil totalni kaos, je bil totalni kaos, mulci so čisto podvijali, sve ste ženske, so bile vse lepe, suhe, 45 kg so imela, one so imeli 125 kg, ne, po 17-ih razganjalo jih je tako, ne, one so hodile dekolte jih pa to, ne, mislim, grozno. E, potem so oni ugotovili, da ženske ven iz teh razredov, ne? In so dali noter moške in mulci so takoj spremenili register vedenja, razumete? Zato ker pač, ne? Mi s tem nekaj sporočamo otrokom. Ne, posebej tršice, ki hodijo okoli brez halic z raznimi dekolteji, ne? In sebe ponujajo kot seksualne objekte, s tem nekaj sporočajo otrokom. In sada potem ne morate pričakovati, da mulc, ki pri 16 letih, ker ga razganja od hormonov, razboja malo resno. Ne? Ja, razumete? Ne? Mislim, aaa, pač mi, to je ta register, ne? Torej, da bo se vedno po tem registru, razumete, ne? Ne? In to je težava, če to ženska izvede, ne? Seveda, boljše je, kot bomo videli, zdaj, če me bote vprašali, kaj je najboljše. Najboljše je, da ima otrok, mamo in očeta, ki sta funkcionalno različna, tako kot je bilo tradicionalno in kot je še v večini neevropskih družb, je še vedno tako, ne? Se pravi, imate mamo in očeta, oziroma žensko telo in moško telo, ni nujno, da je to oče, pri trobrijancih je to mamin brat, ampak telesno razpoznavno različni telesi, ki vsaka eno logiko vpelje. In otrok seveda potem dojame, ne, katera logika je katera, in seveda dojame tudi, da ta logika je univerzalno navodilo za nagrado, ker ta logika, če vam jaz po te logiki delo, me bodo imeli radi tršica vrsto, sosede, tete, ata in še mama me bo imela vrsto, ne? Če vam pa po te logiki delo, pa me samo pri mami lahko dobro skozi prijem, pa pri novenem drugem, ne? Ker to pa se otrok nauči, ne? In razumite, zdaj, torej idealno je to moje študentke vejo, ne? Ne? Da pač, če hočete imeti otroka, je treba najti očeta. Oče pa mora biti funkcionalno odrazo, se pravi, ne sme biti to, ne? Ampak mora biti to, ne, razumete, ne? Ker zdaj po Slovencih ni težavno, ali ni enostavno. Ker namreč pri narodu, kjer stoletja manjkajo očetje, veste, kaj hočem reči? To ima eno posledico na populacijo, ne? To se pravi, količina funkcionalno odraslih moških je približno 1%. Kaj pomeni to, veste, kaj to pomeni, ne? Ne, to pomeni nekaj groznega. To zdaj moja študentka si reče, to pomeni zdaj, da jaz ne moram dobiti funkcionalno odraslega moškega. Jaz pravim, ne, tu če jih je samo 10 000, ti rabiš enega. Ti ne rabiš 10 000, ne? Zdaj, rabiš enega in tistega, enega je treba najti, ne? Zdaj, drugi pač koliko manje, ne? Ne, in zdaj pa te moje študentke vejo, moja hčera, vse njene prijatelje, moje študentke, ne, se ne, tudi tu, vejo, kaj jaz rečem, ne? Na prvi rand ti gre ste grde, umazane, zoporne in tečne. Zakaj? Da ne bi ono ugotovil, da ste vi fajn, če ga. Ker to ni ljubezen. Če vas ima on rad, vas bo prenašal tudi grdo, tečno, umazano in zoporno, ne? Če vas pa nima rad, je pa boljše, da se ga takoj na prvem randu zdobite, ne? Razumete? Torej, če bo zdaj ono ugotovil, mislim, da pa ta logika je že popolnoma odsotna v ženski populaciji. Ženski mislijo, če moški ne reče, ti si tako fajn, da on to pomeni, da ima on rad. In potem, ko moški reče, jaz sem postavo poročil zato, ker si ti najbolj fajn od vseh, on je mislil, da je to vrhunska ljubezenska izjava. Ker je popolnoma narobe. To zdaj več ne razumejo oni. Ampak, veste, to so pač otroci, ne? Dobro, se eni med vami ste tudi še kar otroci, ampak dobro. Ne, zdaj tisti, ki smo malo manj otroci, ne, ki smo že 50 in več, ne, vemo, da se stvari malo bolj komplicirane v življenju, ne? In to seveda pomeni, da obstaja razlika med tem, kaj je fajn in med tem, kaj je ljubezen. Fajn pomeni uporabljanje. Fajn zastopa register uporabljanja, ne ljubezni. To pomeni, če vas moški izbere zato, ker ste fajn, ali pa vi njega, ker se tudi lahko zgodi, ne, ga, se ta oseba ne ljubi, ampak hoče drugo osebo uporabljati.
Zdaj, moji otroci ne razumejo, v čem je razlika, ker so pač mali. Oni so stari 15 let, mislijo, da vejo vse o življenju in o seksu in tako dalje. Se veste, ne, ampak to so debela, ne, ampak to bodo zvedeli še o tem, ne. In potem jaz jim povem, ker pač to ne razumejo, da je ta zadeva tako, da če greste vi v trgovino kupovati pravni prašek, boste vi kupili tisti pravni prašek, ki najbolj fajn opere perilo, je res. Ne? Ampak pravnega praška ne ljubite, je res. Vi ga samo uporabljate. Razumete? To je fundamentalna razlika. Ljubezen pa pomeni, jaz sem s tabo kljub temu, da nisi najbolj fajn. To je zdaj razlika. Razumete? Ljubezen pomeni, da ti delaš to, kar je prav. Tudi takrat, ko ni fajn. Jaz ljubim mojo hčero, ki je stara 25 let in je od rojstva cerebralni paralitik, koliko časa je bilo nama skupaj fajn, verjetno niti eno leto ne. Zaradi tega, ker sem jaz celo življenje delala to, kar je bilo za njo dobro. To pa je seveda ni bilo fajn, niti meni, niti njej. Razumete? Ljubezen je registar odraslosti. Samo oseba, ki je funkcionalno odrasla, lahko ljubi. To ni, mali otroci ne morejo ljubiti, mali otroci uporabljajo, kar je nekaj drugega. Ne? In zato torej moji študenti vejo, da greš grga umazana smrdeča. Če čnariš, ne, vidi zdaj to, kaj zdaj. On išče pravni prašek ali išče nekaj drugega. Če išče pravni prašek, greš dalje, ne rabiš tega. Ne? In potem dalje, naslednja točka je druga, ne? Se znamo radija. Ja, da se začneš pogovarjati, kako je bilo z očetom, ne? Torej, če očeta ni bilo, če je bil oče pijanec, če je bil oče nasilnež, če je bil oče moj njegov najboljši prijatelj, ne greš na drugi ravni. Zakaj, ker prav gotovo ni funkcionalno odraslo. A vidite, to potem radikalno znižuje število moških, s katerimi imate lahko. Ja, seveda, ampak razumete, kaj jaz vedno pravim? Sej jaz sem tudi naredila to napako, pač takrat tega še nisem vedela, zato pa zdaj vem, ne? Zato pa jaz ne vem, jaz pravim, jaz ne bi imela nič proti temu, da bi se jaz še enkrat poročila, samo prosim lepo, ne, on drug mora biti funkcionalno odrasel, jaz sem se prvič lošila za to, ker moj mož ne bil funkcionalno odrasel, moj mož je ful dobro človek. Ampak takrat, ko bi on mogel to funkcijo izvesti, moji hčeri, ne, je on ni hotel to izvesti. Oni, ne, pa zdaj, moja hčera, kaj vrat se ne vrat, ne, pa boga, revica, pa kaj mi, in potem sem jaz to funkcijo izvedla in potem je on začel meni napadati, da jaz to funkcijo izvajam, razumete? In potem sem jaz njemu rekla, veš kaj, tako, ne, ti imaš lahko otroka na heroinu, samo ne z mano, to ne bo moja hčera, ti imaš lahko svojo hčero na heroinu, samo to ne bo Maša. In potem sem se jaz ločila. In potem še danes ne razume, zakaj sem se jaz ločila. Njemu še danes to ni jasno. Jaz sem se ločila zato, ker je bilo to prav za mojega otroka. Ker če namreč, ne, on bil tam, on takrat tak ne bi vpeljal, ne bi jo pripeljal do velikega otroka, pa še ne bi preprečil, da bi jo pripeljala do velikega otroka, razumete? Ker pač bi stalno igala po duhu, ne? Ti si boga, celebranka, se ne rabiš, se ne rabiš, vidiš, da je mati živčna, ne? In seveda to bi pomenilo za mojo hčero ene bistvene posledice bi to imelo, ne? In potem sem se jaz ločila, ker je bilo to prav. On še nas ne razume, kaj se je zgodilo, ne? Niti bo odrasla. A razumete, in jaz vedno rečem, jaz bi se poročila še enkrat samo, ne? Če vam pravim, grda smo reče omazana in tečnariš na prvi vrani, mi pražiš, kako je začeto, ne? Ali če ni očeta, pražiš, če je bil dede, strica, kaj takega, če ni bilo, ne, greš na drugi vrani, mi ti je podrazno, zakaj? Ker ti se lahko zaljubiš, ne? In potem si nakopiš tega otrok človeka, ki je od tebe samo uporabil. In ti boš imel idejo, da on tebe ljubi. Ampak to je napačna ideja, kaj ti takrat, ko bo on moral narediti nekaj, kar bi prav, pa ne bo fajn, bo on nehal to delati, ne? In seveda, potem v nadaljevanju boste imeli otroka in boste otroku nakopali na vrat, očetek je funkcionalno neodrasel. Veste, medkulturna evidenca kaže, da vsi, vse družbe vejo, da funkcionalno neodrasli moški ne smejo imeti otrok. Zato v družbah obstajajo eni obredi, kjer se preveri, ali so moški funkcionalno odrasli in te obredi se imenujejo obredi iniciacije, ki so v vseh kulturah namenjeni predvsem moškim, za ženske so relativno redki. To se pravi, mladenič predno lahko si pridobi status odrasle osebe, to pomeni, ta status pa prinese samo pravico, da se poročiš in imaš otroke, mora iti skozi fazo telesnega mučenja. Najprej indijancih so jih recimo na trnke
obesili tukaj za kožo in so jih dali 10 na drevo in so se malo sušili na soncu in oni so tam gledali, kaj da bo ta naredil, ne? Mi je dve možnosti. Lahko je rekel, daj me dol, ker mi ni fajn. Oni so hodali dol, ni problema. Samo oni so videli, da me fajn in prav je zdrav fajn. In takoj, ko sem on to praktično vedel lesnice, nisem imel niti poročiti, niti otrok nisem imel imeti. Oni drugi, ki so bili pa funkcionalno odrasli, so pa tam viseli, tam dolgo, dokaj ne pač treba, ne? In so s tem empirično dokazali, da med prav in fajn izbere prav. In potem so si dobili pravico, so dobili pravico, da se poročijo in imajo otroke. Se pravi, obstaja medkulturno univerzalno vedenje, da moški, ki so funkcionalno neodrasli, uničijo svoje otroke. Zdaj imamo mi milijone moških, ne, tu v zahodnih družbah, ki so funkcionalno neodrasli. Razumete, ki se bodo od svoje žene ločili takoj, ko bodo imeli en seks boljši z drugo žensko, kar je seveda zelo enostavno, ne? To zdaj ne rabite dolgo časa biti poročeni za to, ne? Razumete, ne? Tako je bodo oni delali to, kar je prav, ko imajo dojenčki. In ti imajo zdaj otroke. Ne, zdaj se lahko temu predodamo seveda še ženske, ki so funkcionalno odrasle in potem imamo cel kaos, kajti imamo starši, ki delajo to, kar je fajn, In to, da se oni z otroci ukvarjajo, ni fajn in to, da oni se po noči vstajajo in jih dajo v postno, ni fajn in ne vem kaj že vse, ni fajn, ne, in potem otroci vedno ostanejo mali otroci, razumete? Ha? To je seveda spremljalo tudi, bi rekla, s vsem teoretskim premikom. Vse te pedagoške znanosti, didaktične, metodološke, so po drugi svetovni vojni na Zahodu naredili ta premik, da so začeli napadati avtoriteto, avtoriteta je bila očetovska avtoriteta, in zdaj, če jaz rečem avtoritarni oče, vsi, vsa moja publika, mislim, da jaz zagovarjam one nasilne pijance, ki pridejo domov in potem mlatijo svoje otroke oziroma mlatijo žene in posiljujejo svoje hčere, ne? To je zdaj avtoritarni oče, mislim, v ljudski podobi, ne, kaj to zdaj pomeni. Veste, avtoritarni oče ni pijanec, zakaj ne? Zato, ker oče, če hoče sistematično otroka kaznovati za vsako kršitev, mora biti trezen. Ker če on pijano sploh ne ve, da je otrok kršil to zadevo, ne? Potem ne sme biti nasiln, ker je treba otroka sistematično proizvajati neugodje samo takrat, ko krši, ne? On ne more, otrok ni sredstvo, da ga ti mlatiš, kadar tebi paše, ne? In tudi ni, pravzaprav, mlatenje ni fajn kazn, veste, jaz mislim, to zdaj nimamo časa, ampak pač ne, mi vemo, da pri človeku je meja med užitkom in bolečino nejasna. Se pravi, ne, če vi povzročate bolečino, v eni točki ta bolečina postane fajn. Ne, to je nekaj čudnega, to je, mislim, to je proučeno. In zdaj, zato ni pametno otroka tepst, ker vi ne veste, a zdaj ta bolečina je že prešla v užitek, ali ni prešla v užitek, razumete? In če seveda boste vi otroka tepli, bo njemu fajn zraven, vi ga niste kaznovali, vi ste ga nagradili. Kazen pomeni otroku proizvesti neugodje, nekaj, kar mu ni fajn. Ne pa, da mu vi zdaj proizvedete užitek, recimo, ne? Zato fizična kazen je tako triki, ne? Ker pač te meje vi ne poznate, ne? Ta meja tudi seveda otrok ne pozna, to pač, ampak ko bo prekoračena, takrat seveda je, da ste vi naredili ravno obratno tistega, kaj bi morali narediti, ne? Razumete? Zdaj, ko otrok krši prepoved, mu je treba proizvesti kazen. Kazen mora proizvesti ena druga oseba, ne mama, če seveda. Zato, ker potem otrok razume, aha, potem moram to narediti, potem moram to narediti, jaz obvladam situacijo. Zdaj, če to izpelje pa mama, tako kot je pri Slovenci bilo tradicionalno in tako kot sem pri moji hčeri morala tudi jaz izpeljati, potem bo otrok dobil eno resno socialno poškodbo. Ne? To ni najslabše, kar se lahko naredi, pa ni najboljše, kar se lahko naredi. Najboljše je, da se pravi, da ima otrok dva starša, ki otroka vsak drugače vzgajata. Ne, eno pravi tako imenovano materinsko funkcijo, drugo pravi tako imenovano očetovsko funkcijo. Ne? Ne, druga, zdaj, če to očetov ni, potrebimo pri Slovencih, jih ni. Ne? Potem pa so mame to izvajale, smo mame to izvajale. Ampak to je šlo vedno na škodo otrok. Kajti, če to funkcijo izvede, mama se s nam rekla, otrok ne ve, ali mora zdaj ta registr uporabiti, ali mora ta registr uporabiti, nima pojma. In zato nikoli ne more razviti občutka, jaz sem tisti, ki obvladam situacijo, ne? In zdaj pogledajte malo slovensko državo, ne, pa tudi slovensko zgodovino. So Slovenci kdaj izražali
stališče, jaz vem, kaj je treba narediti, ma ni šans, ne. Naši budli, ne, da ne rečem, kaj drugega, oni kup plačajo, plačajo, ne, plačajo strokovnjake iz OECD. Za OECD vemo, ne, iz zgodovine 20. stoletja, da je to ena od tistih institucij, ki ima na grbi to, da je uničila celo serijo nativnih ekonomij, zato da so zahodni kapitalisti od tega imeli profit. In zdaj mi idioti njih plačamo in jih sprašujemo, kaj moramo mi narediti. Razumete? Ja, valjda, da bo oni rekli, da moramo mi narediti tisto, kar bo njim koristilo, ne pa nam, ne. Razumete? To je, mislim, nacionalni hendikep. Gledajte, lahko 500 let nazaj in boste videli, da Slovenci nikoli se niso postavili za sebe. Uprli so se v kmečkih uporih, ampak ne sami, in v MOB, ampak ne sami, kot vemo, ne. Razumete, to zdaj, ti Slovenci ne morejo presoditi, kaj prav, in to zato noben ne more presoditi, tudi moja hčera, ne, jaz, da ne rečem zdaj, da bom rekla kako krdo besedo, ne. Mislim, jaz, meni film pale, ko ona mene sprašuje, kaj naj zdaj jaz naredim, in jaz jim povem, prosim te, stara si 24 let, kaj mene sprašuješ? Ne, veste, mene je groza, da sem jaz, ki sem seveda funkcionalno odrasla, morala vzgojiti hčero, ki ne more se sama odločiti med fajn in prav grozno. Ampak druga možnost je bila, da bo otrok končal na heroinu. Razumete, zdaj to je tako. Ali otroka prisilite, da funkcionalno odraste, lahko pa prisilite tako, da razvije samostojnost, ampak zato on rabi dve figuri, ja, dve telesno različne figuri. To je tudi problem pri te ideji o istospolnih starših, veste, ne? Jaz nimam nič proti homoseksualcev, jaz imam prijatelje, sodelavci med njimi. Eni so v redu, eni so, mislim, katastrofični, ampak tako je tudi med heteroseksualci, tako da ni to kakve posebnosti, ne? Ampak, veste, mislim, to zdaj, vi ste lahko, jaz pravim, oni naj se lepo poročijo, ni problema, jaz nimam nič proti temu, če se že hoče poročati, ne? Ampak, veste, me to otroka, ne? Potem bom imel otrok, mislim, kaj zdaj, mislim, ne? Razumete, to je situacija, ker otrok ne more normalno, funkcionalno odrasti. Ne? In to seveda pomeni, da bo otrok plačeval eno ceno, za katero se on ni nikoli samo odločil. In to jaz vedno povem mojim študentom, da ti se lahko v življenju odločiš za tisto, za kar ti plačuješ ceno, če že se pač odločiš, ne? Ampak za tisto, kar mora pa plačevati ceno, to je otrok, ki se nikoli nima pravice nič odločiti, ker pač se ni mogel nič odločiti, ne? Tu bi pa morali imeti manjše zadržke, ne? Moralne narave, ne? Zdaj seveda to veš, da nima noben nobenih zadržkov, oziroma to je zdaj politični boj in politične boje, tako nima nikoli nobenih zadržkov. Ne, razumete? Zdaj je torej ne idealno dvotirno vzgoja, idealno ata pa mama, dokler otrok funkcionalno ne odraste, potem ko funkcionalno ne odraste, se starša lahko tudi loči, to je, če pač ne morate več živeti. Ker otrok sicer bo potem še rabo očeta, ampak verjetno zato, da ga bo naučil, kak se ribe lovi pa to, ne? Ampak kakšne hujše socialne poškodbe pa otrok ne bo več imel, razumete? Ne? Medtem, ko seveda vse drugo je slabše. Ne? Se pravi, imamo to možnost, ki je najboljša, potem imamo drugo možnost, da pač očetovsko funkcijo, to se pravi prisilo, da otrok funkcionalno odraste, izvrši mama, kar pa otrok plača s tem, da ne more razviti občutka, jaz vem, zakaj gre, jaz se znam sam odločiti, ne? Ampak stalno se naslanja na nekoga drugega, to so slovenčki, ne? Ki se stalno naslanjajo na nekoga drugega. Se pravi, na Hrvate v kmečkih uporih, pa na ne vem koga v MOB, pa zdaj na Bruselj, pa stalno na nekoga, razumete, ne? Oni se stalno morajo na nekoga naslanjati, ker nima pojma, kaj ne naredijo, če ti zdaj slovenčka postiš, da se mora ono odločiti, to nima pojma. On zdaj čaka, da mu bo kdo povedal, ne? In seveda to je tisto, ko so me na osnovni šoli vprašali, do tam prej, zakaj jaz mislim, da smo mi tako daleč pripravljali to državo iz leta 91, ko smo pravzaprav od vseh vzhodnoevropskih držav imeli najboljšo startno pozicijo, je to zato, ker mi smo spraševali, nismo vedeli, kaj s to državo naredimo, mi smo spraševali druge in oni drugi so nam seveda povedali, da naj mi s to državo delamo to, kar je njim koristno, ne nam, ne, zdaj pa seveda imamo, kar imamo, ne. Ne, tudi to. Ampak to je samo pravi, to je nacionalna zločinnost, 500 let je že nacionalna zločinnost, zdaj smo hvali gledam nazaj zgodovinske vire, kako so otroke vzgajali, popise, zgodovino, ko berete, to nikoli ni bilo drugače, mislim, to je grozno, ampak to je tako, ne. In zdaj potem tretja opcija je pa tista opcija, ki jo prinaša otroku prijazna vzgoja, kaj ti mame, čeprav niso idealno, ne, figure, ki naj bi prisilile otroka, da odraste, morajo tudi takrat, ko otroka prisiljujejo, da odraste otroka kaznovati, veste, kako hočem reči, ne? Tudi mi moramo otroka kaznovati,
če hočemo mi, da zdaj on odraste, ne? Kar sicer po otroku proizvede, samo pravim eno smešnjavo, ker zdaj ne ve, zakaj mi zdaj enkrat ga kaznujemo za to, kar smo ga pred celo življenje nagrajevali, ker je to dlamo to. A tudi mi smo ga morali kaznovati, če smo hošli, da odraste. No zdaj pa živimo v družbi, ker tudi mame ne smejo več kot otroke kaznovati. Ne smejo ga kaznovati učitelje, ne smejo ga kaznovati mame, ne smejo ga kaznovati učitelje, učitelji. Ne smejo ga niti nabutati sošolci, veste kako hočem reči, ne? Ko zdaj, če ga sošolci nabutajo, takoj, ne, je treba že takoj vse to. Se pravi, razumete, nobenega ni več, ki bi otroka lahko ustavil. Ne, zdaj seveda ustavil na način, po katerem imamo lahko mi mnenje svoje, ampak pač ga ustavil, ne? Ne? Zdaj to ni več, ne. Zdaj mi živimo v družbi, kjer je kaznovanje prepovedano očetu, mami, učiteljom in tako. In jaz sem rekla, ko so oni tam pisali, kako je ta družinski zakonnik v dobrobit otroka naredil, meni je bilo kar slabo. Ne? Ker veste, vi napišete družinski zakonnik, ki onemogoči, ki ustvari družbene pogoje, da otroci nikoli ne bodo mogli iz malih otrok postati veliki otroci. Ne? To naredite za zakonsko normo in potem govorite, da je to v dobrobit otrok. Mislim, to je precej predrzna izjava, ne? Ker namreč zdaj otroci, ki ne, funkcionalno ne odrastejo, ne, to pomeni, oni ne grejo skozi to fazo, seveda zdaj sploh ne bojo smeli reči skozi to fazo, vse veste, to je zdaj prepovedano z družinskim zakonikom. Oni ne smejo biti dvotirno vzgojeni, ker zdaj napadajo dvotirno vzgojo že 40 let, ne? In seveda zdaj tisti tir, ki so ga napadali, je bil tisti tir, ki je bil tir avtoritete, ne? Ne? Vi morate razumeti, kaj družinski zakonik otrokom govori. Otroci to razumejo, tega mi ne razumejo, ampak otroci to razumejo. Otroci razumejo, da družinski zakonik njim govori to, da bodo oni zdaj lahko prijavili svojega fotra ali pa mamo, če bo on delal to, kaj oni ne bodo hteli. Ne? Hčerka od moje gospodinje je prišla lansko leto, to je bila v 9. razredu domov in je rekla, veš, da bo tak zakon, da bom jaz lahko tebe prijavila, če boš ti delala to, kar jaz nočem. Ne? In zdaj ta sama ideja, da lahko otroci in zdaj seveda, oni lahko prijavijo tudi ne samo starše, ampak vse, kogarkoli, ki bi njih kaznoval, ne kogarkoli, zveste, ne, to zanimaš, no koga? Kogarkoli. Se pravi, razumete, kaj z njimi otrokom govorimo? Mi otrokom govorimo, da obstajajo kategorije posameznikov, ki njim hočemo slabo in to so starši in vsi tisti drugi, ki izvajajo kakršnokoli avtoriteto. To se pravi, druga bistvena kategorija so svoje učitelji, ne, zdaj pač, ne, jasno, ne. In seveda, potem to pomeni, da otroci to razumejo. Absolutno oni to razumejo, to odrasli ne razumejo, otroci to čisto razumejo. In potem seveda pomeni, ne, če so zdaj to nevarni, če so ti otrokom nevarni, mislite, kaj zdaj mi govorimo otrokom, to so tako nevarni posamezniki za tebe, da mora država sprejeti zakon, da te pred njimi varuje, ne. Razumete, to so direkt kriminalci že, če ti moraš imeti zakon. Da ti varuješ nekoga drugega, ne, pred temi ljudmi, to se pred kriminalci se morate zakonom biti zavarovani, ne. No, in potem nastopi vprašanje, no, kdo pa je potem dobar, če so starši pa učitelji bad guy, ne, slabi dečki, kdo so potem dobri dečki. Ja, država je dobra, ne, zato ker država pa sprejema take zakone, da otroke ščiti pred onimi, ki so slabi, ne. Zdaj, to je absolutno totalitarna rešitev. Torej, zgodovinsko primerjalno, kdaj so, v katerih sistemih so starši, otroci lahko prijavljali svoje starše. Teh ni dosti, ne. Ampak recimo, en je bil Hitlerjeva Nemčija, drugi je pa bil Stalinova Rusija. Za časa Lenina otroci niso imeli pravice prijavljali od svojih staršev. Ne, to je zdaj zgodovinska paralela, kje smo zdaj, da ne bi si slučajno mislili, da smo mi kjer drugje, tu smo zdaj, ne. Razumete, kaj je zdaj to en družbeni duh, ki ga mi tukaj uvajamo? Ena katastrofa, ne? In otroci to razumejo, ne? Oni to dobro razumejo. Otroci razumejo igro, starši ne razumejo, to je problem. Učitelje ne razumejo, mulci razumejo, vse bulo, ne? Razumete? In zdaj, ko vi zdaj stvari živite v družbi, ki prepove kazni, ki prepove avtoriteto, ne? Ki vsako potencijalno prakticiranje avtoritete in kazni že naprej kriminalizira, ne? Torej ustvarite situacijo, ko se to ne bo moglo izvesti. In zdaj tisto, kar se bo izvedlo, bo to, da se bo to uraševalo. Nekaj se reče, to je seveda tudi teorija, to se vam nekaj že dogaja. Torej, vedenje malih otrok se podaljšuje v odraslost, v obdobju, ko bi že moralo biti zamenjeno z vedenjem odraslih. Se pravi, zdaj v Ameriki imate že 50 let starih ljudi, ki so še vedno mali otroci in 80
oni so funkcionalno stari 3 leta. Ne glede na to, da so pa stari telesno, ne vem, 70 let. Ne? Temu se reče podaljšani infantilizem, se temu reče. Ne? To, in tem ljudem se pa reče patološki narcisi. Ne? Ena od značilnosti je podaljšani infantilizem. Oni so ne glede na biološko starost, v resnici funkcionalno so oni mali otroci. Ne? Nikoli niso odrasli. Torej, oni delajo, oni ne, kršijo socialna pravila, kar naprej se pogledajo, ameriške šole ali pa kakaj nadaljevanke po turistu, da mi kršijo socialna pravila, mislim, ne. Niso kaznovani, seveda ne, če oni kršijo socialna pravila, pri en terapeut in razlagal, kaj je to, on se misli, briga mene, pa dalje kršijo socialna pravila. Celo življenje delajo to, kar je fajn. In sploh ne razumejo, da bi bilo mogoče treba delati to, kar je pravno mesto tistega, kar je fajn, ne, razumete? Ne? Se pravi, to so posamezniki, ki so zdaj na zahodu, je to že, bi rekla, solidna kategorija posameznikov, ampak tudi pri nas več niso zanemarljivi, ker recimo v enih okoljih, recimo tako v mestnih okoljih, kot smo mi, znajo v šolah predstavljati že polovico razredov. Ne, torej polovico otrok v razredu je že takih, to so praviloma otroci od staršev, ki spadajo v višji sloj, ki so bolj izobraženi, ki so bolj napredni in ki otroke vzgajajo progresivno oziroma liberalno, se temu reče. Ne? In seveda zdaj otroci, pač ker ne grejo skozi to fazo, da se morajo odreči biti mali otroci in to zamenjati z nečim drugim, nekako ne grejo skozi to fazo, so pač kar naprej mali otroci, ne glede na to, kako so oni biološko stari. Starši čakajo, kdaj bodo tile odrasli, ali nič se ne zgodi. Ne? Oni telesno sicer odrastejo, ampak funkcionalno pa nikoli. Ne? Potem starši se pravi, na koncu osnovne šole že penijo, zdaj si pa že veliki osel, zdaj pa že manj, da moram razumeti. Ne? In potem jaz staršem rečem, a zdaj oni mislijo, da to pride ven, to da otroci razumejo, kaj je pravo, da to pride ven, zato ker so se celice postarale. Ne. Ne. Otrok mora funkcionalno odrast zelo zgodaj, to je pred stopom v šolo v resnici, ne? In to ga je treba prisiliti. Ne? In to ga je treba prisiliti. In zdaj, če ga ne prisilite, pač ne bo nikoli funkcionalno odrasel. On bo ostal mali otrok. Zdaj, ne, če se to zgodi, če je torej otrok patološki narcis, ima nekaj značilnosti. Ena je, da je funkcionalno ne odrasel. To pomeni, med prav, on ne bo nikoli izbral prav, če tudi, pač, ne vem, kaj se dogaja, on ne bo nikoli izbral prav, on bo dejal vedno kar, tisto, kar je fajn, ne? Se pravi, da bo tisto, kar je fajn, to mu je glavni kompas v življenju, ne? In on misli, da je fajn tudi prav, veste, to je zdaj tisto. Mulj spustili so šolko v drugi gimnaziji, recimo, ne? In potem ga pričajo, in mora reči, mislim, da se z njim, kaj bi rekla, pogovarjajo o tem dogodku, ne? In mu razlagajo to narobe. In potem ne razume, zakaj je narobe, ker to je bilo fajn. In če je fajn, je tudi prav. To nista dve kategorije, to je ena kategorija, razumete? Ne? Če je fajn, je tudi prav. Če pa ni fajn, pa ni prav. Torej, če se jaz, če vzamem heroin in mi je fajn, je to vsekakor prav. Ne? Razumete? Zdaj, to je en bistven premik, ne? Potem, oni ne ločijo med ja in ne. Ja je isto kot ne. Zdaj, ti otroci ločijo med ja in ne, ker namreč tukaj je bil oče, ne, ki je vsako kršitev ne kaznoval, so otroci razumeli, da ja pomeni fajn. Ne pa pomeni neugodje. Ne, če so rekli mi ne in sem jaz to naredila, potem je prišlo do neugodja. In potem sem jaz s časoma, pač posreda po veliko empirični poskusite, ugotovila, da ne je znak za neugodje. Ja je po znak za ugodje. Ja lahko naredim in bo vse ok, ali bo zelo ok, ne pa pomeni, da ne bo v redu. Da bo prišlo do neugodja, ne? Zdaj, ko pa seveda vzgoja poteka tako, ne veste, zdaj vzgoja poteka prijazno, to pomeni. Ne, mama, ko otrok, mama otroku razloži, da je zdaj on veliki otrok in da mora spati v svoje posti. Otrok seveda krši ne, jasno, vsak otrok krši ne, smo rekli, to je čisto normalno, to je še vse normalno, ne? Ampak potem se pa zgodi nekaj, kar pa ni več čisto normalno. V posli je samo mama. Zakaj? Zato, ker se ona že zdaj ne loči.
prišla, ker je njim fajn z onim možem, ker to vse znam pravim, može postane zelo hitro, ne fajn, tako da se z njim poročite. Ali pa, ne, je tamo v postelji oni mož, ne, ki se trudi biti mama, se veste, kaj zdaj pravijo moškem. Vi morate iti na porodniško, vi morate razvijati žensko dimenzijo v sebi, vi morate v plaške kuhati, vi morate pljeničke zamenjavati, vi morate vstajati, pomoči me. Vi morate razviti to za trto žensko plat, ne, v sebi, ne? Ja, ne? To se mi je lahko razvijati, ni problem. Če boste vi to plat imeli razvito, boste verjetno zelo hitro postali za svojo žensko fatalni, kar bi si verjetno želeli. Ampak to vi razvijajte v odnosu za svojo partnerico, ne s svojim otrokom, ne? Zdajte, ne? Zdaj, ne, za tile moški, ki hodijo na porodniški, vstajajo vsaki drugi dan čačke, kuhajo in tako naprej, se borijo za to, da imajo oni pravico do skrbništva nad otrokom, ne, ko se ločijo, ne? Veste, to zelo. Kaže na to, da pač zdaj oni hočejo biti mame, oni zdaj hočejo biti mame, ne? Razumete, zdaj oni hočejo biti mame? Ne, in zdaj ima otrok, če ima slučajno mamo in ajde ima dve mami, razumeš, ne? Evo mamo, ki je mama, potem drugo mamo, ki je, a da, pa se trudi, da bi bil mama, ki je seveda slabša mama kot mama, ne? In tako je, ko on kaj začne, ga mama poklopi, da je sve višta, nimaš pojma, nimaš pojma, kak se druga povije in tako dalje, ne? In potem, ko mali pride spati k mami, reče mamica kot edini starš. Kaj ga vidite, da če bi bili družinski zakonik, bi bilo treba mamo kot dominantnega starša prepovedati po starosti 5. leta, to bi bilo v korist otroka, pa jaz sem samohranilka. Razumete? Ampak seveda samo pod pogojem, da bi imel otrok funkcionalno odraslega očeta, ne? Ker pa če ga nima, tako ne morate se nič pomagati s tem, ne? Ampak razumete, ne? Ja, ker je pri slovenskih težko, kot vidimo, ne? Ampak dobro, ne? Razumete zdaj, torej on pride k mami, mam, posne mama in mama reče, miškenci moji zlati, ti, ti, grdi vrnik, ti, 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 tako da se seveda čuti vse, kaj ga ona obožuje skozi ta glas, ne? Razumete, ne? Mu reče, pa smo se mi imali lepo zmena, da ne smeš več pred meni spati, veš, da mamica mora spati po noči, ti se vrtiš in me brzeš v trebu in potem jaz ne moram spati celo noči, se zjutraj zbudim v trebu in potem ne moram delati. Sedno se mi imali lepo zmena, da to se ne sme delati, da si ti že veliki fanek, ne? In potem se mali misli, kako se to, mami se misli to, zakaj si tukaj mali, jaz socijam, mami je tukaj, on je zdaj tukaj, ne? On še ni prišel sem, on je zdaj tukaj, ne? In potem reče mamica, ej, trebušček te boli, no dobro, pridi mamiči, pridi, če te trebušček boli, danes še lahko spiš pa meni, ampak zdaj se zmeniva demokratično, tukaj se zdaj zmeniva, zjutraj boš me malo v svoji posti, ne? Zjutraj se vela mami, zdaj vedi pridak mami in pove, da ga boli na njem, noh na palcu, leve noge, zvete, kar tega ne boli, ampak ni važno, ne? Ali pa da ga vlasije boli, ali pa kaj spod ne more boli. Ampak mali, hoče vam reči, mali pogrunta se s tem. Mamice ga pa ne pogruntajo, ne? Mamice ga pa ne pogruntajo. In ga mali se potem nauči, da če mami reče, lahko prideš k meni spati, lahko pride. In če mami reče, ne smeš priti k meni spati, lahko pride. In potem se naučijo nekaj česar se ne bi smeli nikoli naučiti. In to je, da je ja isto kot ne. Zavete, to je to. Ne? Če otrok ni imel izkušnje, praktične, otroci mali so praktiki, to je tudi popolnoma napačno navodilo v vzgoji malih otrok, ko se reče, vi morate otroku razložiti, zakaj si naj, ne vem, zaveže čevle. Vi morate otroku razložiti, zakaj ne sme dati prste do vtičnico. Vi morate otroku razložiti, zakaj ne sme prijeti vroče plošče. Razumete, otroci pred 2 leti, oni niso na ravni abstraktnega mišljenja, oni nič ne razumem, kaj vi njim razlagate. Oni so praktiki. Jaz jim napravim, da mogoče, ko gre za vzgojo, bolj pametno, da se otroka pred 2 letih vidi kot enega zelo inteligentnega psa, kot kot odraslega. Nekaj pes se uči isto. Pes se uči isto pač na osnovi izkušnje. Na tisto, kar je slabo, tistega ne bodo, na tisto, kar je dobro, tisto bolje. In zdaj se reče, pač hočete psa vzgojiti ga, vsekakor ne morate nagrajevati, da dela tisto, kaj ne sme delati. To vam je jasno, ne? Ja, otroci so, mali otroci isto funkcionirajo, oni so praktiki, oni so empiriki, on proba, ne? In zdaj on probal, prid k mami, ko reče ja in je bilo fajn, in prid k mami, ko reče mama ne in je bilo fajn, in potem on ne vidi razlike med ja in ne. Razumete? In to je nekaj, jaz strašno pravim, to je nekaj, kar nikoli ne bi smeli otroka naučiti, kajti če to naučite otroka,
potem je to vir, vozlišče ene serije problemov za celo življenje, za vas in za otroka. No, se pravi, oni ločijo med mnenja, on to je za njih ena kategorija, če reče nekdo ne, to pomeni ja, oziroma celo več, ker se je ne vedno postavilo pred nekaj, kar je fajn. So oni ta ne izenačili za fajn, razumete? Oni so tak ugotovili, da to je tako en prometni znak, kjer zadaj je nekaj fajn. Zakaj? Ker nikoli niso maneja postavljali za nekaj, kar ni fajn, razumete? Ne? Mi ne prepovedujemo otrok stvari, ki jim niso fajn, ker tega otroci tako na tak ne dela. Oni to enkrat probajo in potem nikoli, ne prepoveste jim je špinače, ne? Zakaj? Ker tako sami nočejo jaz, razumete? Ko to malo probajo in je greko in ne bojo več jedli. In torej ne rabite prepovedati špinače, ne? Prepovedati morate ješ čokolado, recimo, ne? Ali pa čokolino, razumete? Vedno se prepove tisto, kar je fajn. In sve otroci to povežajo, ne? Oni to povežajo, oni ugotovijo, da ne je znak za fajn. In zdaj glede na to, da je to taka označba, celofan, po katerem ti takoj prepoznaš, da je zadaj nekaj ali pa noter nekaj fajn. In potem jaz iz prakse vem, da to vedno lahko naredim in se mi nič ne zgodi, torej jaz grem direktno v tisto, kar je ne. Razumete, to vam bodo danes povedali vsi, ki se ukvarjajo za mladino, ne, v malo starejših obdobjih, da oni rečejo ne in oni delajo točno tisto, kar so rekli, da ne smejo delati. Jaz mi še vlah rečem, da bi mogoče zdaj, ko imam že polovico učencev približno, ki so patološki narcisi, bil skrajni čas, da nehajo delati kampanje proti drogam na način, da govorijo, ne smeš tega delati, ne smeš tega delati, ne smeš tega delati. Nekaj ne smeš tega delati, to pomeni, ja moram to delati. Oziroma, to pomeni še več, če so oni rekli, da ne smem, mora to biti tako ludo fajn, da moram to, je zdaj nujno probati. Ne? Razumete, in potem probajo, ne? In potem probajo, potem probajo in potem jim je fajn, in potem tako lahko sploh ne vidijo, kaj bi lahko to bilo ne robi, razumete? Ne? Ne? In to je tisto, veste, ko so se oni pri celu pripeljali ven skozi oni izvoz, kjer je pisalo, da ne smejo ven priti. In potem so modro rekli, da so oni bili nadrogirani, zato so se tam pripeljali ven. Jaz sem rekel, če so oni malo kaj vidi, koga ki je nadrogiran. Ker človek, ki je nadrogiran, nima motoričnih koordinacij, da bi lahko vozil avto do izvoza avtoceste, ne? Mislim, ne, pač tisti, ki smo gledali, kakve odvisnike videli, ne? Torej, to, mogoče so bili malo nadrogirani, ampak to kakva taka grozna faza, da možgani ne bi delovali, ni mogla biti, ker pač od tja ne bi mogli avta prepolati, ne? Ker tisti, ki je zadet, leži, ne? Razumete? In nima, ne more voziti avto, ni šans, ne? To je popolnoma neustrezna razlaga, ne? Torej, kaj se je zgodilo? Zgodilo se je to, da oni vejo, da kar je ne, zadaj za ne je mi ludi žur. In tu je znak ne. Torej, to, če se je zdaj po tej poti pripeljem na avto, če to bo ludi žur. Dajmo probat, ne? Potem ubijo sebe, enih par drugih, pa tako to so ni bilo vračunano, razumete? Ampak to je ta logika. Oni ne razumejo razlike med kategorijami. A? To, ko se midva meniva z tem sladkotom, ne, zgodovina moje heroinske odvisnosti. Sva midva imela eno predavanje na Polzeli. Jaz imam običajno predavanje, potem ne generalno o tem, kako to ne, od funkcionalno ne odrosti otroci pada v odvisnost. In potem je malo on, ne, in potem je on, mene tist, čist prvila v telovarnici sva bila, staršem sem predavala in jaz sem najprej pač razlagala, zakaj otroci, ki funkcionalno ne odrastejo, končajo v odvisnosti. In potem je on začel svoje predavanje, jaz sem tam sedela. In on je začel s stavkom, ki ga jaz ne bom nikoli pozabila. Rekel, ja, vedno, kadar jaz njo poslušam, nekaj zvem, kar še nisem vedel. Rekel, jaz, mene je zdaj čisto prebilo, ko je ona rekla, da je vzrok za odvisnost, funkcionalna neodraslost. Jaz sem se spomnil sebe, je rekel, ko sem se gledal v ogledalo, imel sem odraslo telo, ampak oči malega otroka. Ne? Razumete? Ne? In se ga potem je šel v komuno, kjer so ga prosili, da odraste. Kaj namreč v komuni, tebi oni pohodijo, tvoj infantilni ego, ti pohodijo to, da ti delaš to, kar je fajn, ker nimaš, nimaš šans, da delaš to, kar je fajn, čeprav je zdaj ta sistem že tudi kolabavil, kot mi pravi Zlatko. Ampak ne, ko je še on šel tja, je ja, dobro tako, da to niso mogli nič delati, to kaj je fajn, niti podrazno ni bilo seksa, ni bilo pogovora, ni bilo statkari, ni bilo nič, to je bilo vse vojska, ne, cup, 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 ne. In potem tisti, ki je odrasl, je odrasl in se je pozdravil, tisti, ki ni odrasl, se ni pozdravil, ne, jasno. Ne, ker namreč vi
morate priti do stanja, da veš, da je to, da je prav nekaj in potem z imenu tega, da je to prav nekaj delati, to, kar je narobe, ne? Zdaj se veda, dokaj ne prijaš ti do tega stanja, ni šans, da boš ti kajkoli nehal. Ker pa sploh ne razumem, zakaj gre, oziroma to je vse isto za tebe, to sploh niste dve kategorije, razumete, to je zdaj kriza, če to ni... Mislim, jaz pravim, moj otrok je celebrant, pa reviti, jaz bom danes prišel domov, včeraj sem prišel domov, ko sem na eni šoli predavala, danes bom prišel domov zvečer, ko sem predavala prej na šoli, zdaj tukaj. Bom prišel domov, kuhna bo pospravljena, posoda bo pomita, psi bodo nahranjeni, mačke bodo nahranjene, jaz bom ena pripravljeno večerjo, moj otrok je celebrant, paralitik, razumete? Pa ve, kaj je prav. Ne. Tam jaz je pa otroke, ki jim nič ne manjka, razumete, nič jim ne manjka. In oni nimajo pojma, da je mogoče treba kdaj narediti tudi tisto, kar tebi ni fajn, zato, da bo to prav, ali pa zato, da bo enemu drugemu to prav. Razumete, to je grozno stanje zdaj postalo. Ne? Razumete, torej, oni ne ločijo med njem, ne. To ne ločijo, to je zdaj za njih ena kategorija in zato se ni, to ve ob šolah, ali pa se tudi verjetno starši vejo. Ni, prepoved nima učinka, ko vi rečete ne, to je kot da niste nič rekli. Če jaz rečem mojim študentom, ne smete prepisovati, oni to prepisujejo, veste, oni mislijo, da sem jaz rekla, morate prepisovati. In potem, če jaz namem enemu izpit, ker je prepisoval, on se pobuni, zakaj je zanimljamo enemu izpit, ker je on prepisoval? Ne, to imajo, posebej ljubljanski študenti imajo to motnjo že, ker tam so vsi patološki narcizi, ne? Ja, veste zakaj, gledajte, sicer logično, ker pač Maribor hodijo veliko število otrok še iz vasi. Ne, iz okoliša Maribora, to so vaški otroci, vasi še vedno otroke bolj tradicionalno vzgajajo. Medtem ko v Mariboru, v Ljubljani imate študente samo z gornjega, srednjega sloja, veste. Tiste iz bogatih družin, ki so že tak sami sebi zadostni in seveda starši so progresivni, ne, ja seveda, ne. Vsi tam ležijo po straniščih na overdozih, ne, vendar, hvala Bogu. E, seveda, ko kdo leži na stranišču na overdozi, s kaj mislite, po koga prideva po mene, ne? Ker jaz to njim vse izpredavam in oni vejo, da sem jaz edina, ki ve, zakaj gre, ne? No, po nobenega drugega ne pridejo, po nobenega drugega profesora po mene prijo, ker vejo, da pač jaz vem, ne? Ker oni to vejo, da je prav, kaj jaz. Jaz ko to njim povejo, oni tak vejo, da je to to, čeprav se vajo, on to ne pomeni, oni to prakticirajo. Ampak vejo, kaj jim govorim, ne? Razumete? Torej, oni ne razumejo nič menenja, ne ja in ne. In pri takih otrocih nima smisla jim prepovedovati, recimo uživanje drog in tak naprej, ker to potem oni, to je vrstici reklama. Torej, si zdaj vi stvar oblepite v celofan, ki naredi to stvar še ekstra posebej privlačno, ne. Če ne bi nič rekli, bi bilo boljše. In zato jaz po šolah pravim, da bi bil mogoče čas, da zdaj oni nehajo s temi tradicionalnimi kampanjami zoper droge, ne. Zdaj kampanja zoper droge bi zdaj morala razgledati tako, da se tem otrokom jasno predoči, kak ne fajn je to, veste. Ne, ne, ker to zdaj pač oni ne samo fajn, ne fajn, to je zdaj to razumel. In potem, da bi oni tak nekak dojeli, kako grozno, ne fajn je to, potem bi to nekak darovalo. Ampak to, da bi govorite, ne, to je brez veze. To delate reklamo, to je EPP, razumete, ne? Ne. Potem dalje, zato, ker ne ločijo med ja in ne, so ti otroci brezmoralni. To zdaj ni nemoralni. To je nekaj drugega. Ne, gledajte, morala. Morala je kategorija, ki je v našem kulturnem prostoru, ne evropskem, srednjeevropskem, evropskem, celoevropskem, v resnici kategorija, ki temelji na katoliškem nauku, oziroma krščanskem nauku še prej, ne. Recimo, jaz sem imela klasičnega fotra, ki je me izvedel to funkcijo, zato sem funkcionalno odrasla. Ima med drugim, ne, seveda, moralno instanco, ki jo proizvedejo, ker namreč ti neji, ki prepoveduje oče, otrok jih na koncu ponotrani kot pravila in tvorijo eno posebno instanco, neki notranji kompas, kako se ti bereš, ne. In ta notranji kompas se tradicionalno, literarno imenuje vest, ne. Zdaj skrat, če vi nimate očeta, ki bo to zdaj prepovedoval in to kaznoval, se vest ne more razviti. To se pravi, to so otroci ljudje brez vesti. Mislim, zdaj daleč ne rabite gledati, okoli se veste. Ne bi zdaj iskali primerov, ne? Ne? Razumete, to so ljudje brez vesti. To so ljudje, ki računajo svojo korist, ampak so brez vesti, to je zdaj neka druga kategorija. In vest je, tudi pri meni, ki sem ateist in bom vedno ateist, ne? Sestavljena iz 10 božjih zapovedi plus dodatkov. Zakaj? Zato, ker to so kulturni standardi tega, kaj je
prav, ne, in kaj ni prav, ne laži, ne kradi, ne želi žene svojega bližnjega. Seveda ne smemo mi želeti žene svojega bližnjega, kaj ti ženo našega bližnjega, ki smo mi želeli, je bila ta žena od tega, razumete, ne, in to je treba povedati, jasno, ker drugače ne bi mogli funkcionalno odrasti, razumete. Se pravi, ne, tudi za mene, ki sem ateist, v resnici ves sestavljen iz desetih božjih zapovedi plus dodatkov tipa nepolnoumja svojih študentov, pa tako, ne, razumete, ne. Seveda, zato se morajo moji študenti učiti, zato da jaz lahko imam mirno vest, razumete, ne? To jaz ne povem, tako je prvo uro. Zato pa meni je to tako, da jaz sem človek, ki ima vest, moja vest meni prepoveduje, da je študente ponovljam, zato bodo oni mogli fej študirati pri meni, zato ker drugače jaz ne bom mogla spati. Ne? Oni imajo za študirati, zato ker moram jaz spati, razumeš? Ne? Zato se to režijo, malo vreda je križ in kraže, ampak v koncu je to tako, ne? Razumete? Ne, in zdaj ta vest je torej v resnici učinek, klasična evropska vest, ne zdaj trebrijanska, je tudi učinek avtoritete, samo ne očetove, ampak naša klasična evropska vest je v resnici učinek te očetovske funkcije, razumete, ne? Zdaj seveda tudi očetovske funkcije in vest izostane. Torej, oni seveda nimajo vesti, ni vesti, nimajo vesti, ne, ni vesti. In zdaj seveda, ker ni vesti, so oni tudi brezmoralni, ne nemoralni. Veste, se vi to razumete? Zdaj, če recimo je reč, vest vsebuje pravilo ne kradi in potem ti ukradeš še to nemoralno dejanje, ne? Nemoralno dejanje pomeni, da si ti moralen in da ti to moral kršiš, ampak najprej moraš biti moralen, da si lahko nemoralen. Ampak ti so pa brezmoralni, to pomeni, sploh nimajo morale, tako da to nima niti kaj kršiti. Ker to je brezmoralno, razumete, to ni morale, instance, nimajo. Zakaj? Zato, ker je pač umankala socialna interakcija, ki jo vzpostavi, ne? In zato so torej oni brezmoralni, to pomeni, da oni ne razumejo, ko ti to v šolah dobro vejo. Ko jaz recimo v šolah govorim, da klasični vzgojni ukrepi ne delujejo. Se veste, klasični vzgojni ukrepi so moralni ukrepi. Ti otrok nekega polovi, ga ti pokličeš in ga razlagaš, kaj narobe in malo na njegovo vest pihaš, ne? Tako da bi imel on malo občutek slabe vesti, ne? To je kazn. Ma kaj ti? Oni to pihajo, pihajo, razumete, oni se vržijo, koji so to ne butli, ne? Razumeš, ne? Ti učitli? In zdaj se učitli vrnim zaključkom, da torej moralne kazne ne delujejo, več seveda ne delujejo. Ker za moralno kazn moraš imeti osebo, ki ima moralno na drugi strani, ne? Potem je to lahko kazn, ne? Zdaj se vrati, če nimate osebe, ki nima morale, ki je brez moralna, oni to nič ne delujejo, moralne kazni. No, in oni poleg tega so tudi asocialni. Zdaj, asocialni pomeni, oni niso so nedružbeni, bi se temu reklo, ne? Zdaj to pomeni, mislim, oni so ne asocialni v celi vrsti smeri, ampak zdaj imamo samo dve omeni, ker imamo omejen čas. Prvo je to, da oni recimo drugih ljudi ne vidijo kot človeška bitja, katerih potrebe, čustva, telesno integriteto, pa to je treba upoštevati. Ne, to sem vam rekla, da mali si misli, ko mu mama govori, da ona mora iti službo. Zato ker oni na te fazi so otroci asocijalni. Razumete, oni mamo vidijo kot v resnici podaljšek svojega telesa oziroma kot nekoga, ki njemu služi, ne? Pa tako vidijo potem vse ostale, ker pač ne, se to nadaljuje v neskončnost. In oni so v resnici drugih ljudi ne razumejo kot ljudi, ki imajo seveda neko človeško bit, veste, kako hočem reči, neko pravico do spoštovanja, ki jih ne smeš poškodovati, tako ne, to ništa. To oni ne razumejo. Drugi ljudje so stvari. In to je klinično izpričano, to je ena od značilnosti, ključnih značilnosti patološkega narcisizma, ne? Pač tako kot in Krenberg to naštevala, kaj sta zdaj tam ono gotovila pri cestnih američanih, ne? Ne? In asocijalni so pod še v enem drugem smislu, ko oni pridejo v skupino, oni niso opremljeni, da funkcionirajo kot člani skupine. Niso opremljeni oni več, da funkcionirajo kot člani skupine. Tako je meni Zlatko rekel, da zdaj neko pač, ko on tisto komuno gleda, ker se je on zdravil, rekel, pridejo eni not in grejo kar ven, ker pač ne more sploh bivati v skupini. Veste, ko čem reči sploh? Ne, ko oni pridejo v skupino, ne more bivati sploh. Ne more funkcionirati, ne? Ne? Se pravi, ne, oni so asocialni, ne, in to pomeni, da torej nimajo te normalne socialne opreme, kar se vam daje resen problem, ne, kot bomo še potem videli. In potem imamo še celo serijo lastnosti, mislim, zdaj, jaz sem še samo dve omenila, zato da bomo potem seveda razložili, kako oni na koncu pristanejo na heroinu in tako dalje, ne? Ena od teh je, da so egocentrični, oziroma to je infantilni egocentrizem,
faza, tu se ona pojavi. Tako jo je že opisal, ne? To je faza, ki se pojavi in je seveda potem izginila, ker je prišel fotor in je to fazo končal, ne? Konc je bilo, ne? In zdaj je dal Piaget primer, ki je še meni se zdi še vedno najboljši primer, zato ga jaz tudi vedno uporabljam. Zuna je noč, luna sije in otrok hodi zunaj. In otrok hodi zunaj in luna je vedno nad njegovo glavo. Je se obrne in je luna nad njegovo glavo, je se spet obrne nekam in je luna še vedno nad njegovo glavo in otrok zaključi, nekaj je empirik, da je luna na svetu zato, da hodi za njim. To je empirično ustrezen zaključek, pravilni je, ker pač vedno ima luno nad glavo, ne? Empirično je to pravilni zaključek, ampak seveda ni pravilno, ne? Ampak empirično je v redu, to je tako, kot otrok misli. Potem se je pač tradicionalni socializacija prišel v Evropi Hoder in je seveda po hodu, ta infantilni egocentrizem otroka in mu je povedal, ne, ne. Luna ni na svetu zato, da hodi za tam in tudi jaz mislim zato, da te bom obogal, ampak si ti zato, da boš mene obogal in tako dalje, ne? In potem ta mali je seveda imel hude travme in potem je pač prijel, da je to tako, ne? Zdaj noben tega otroku več ne naredi. Eno od načela otroku prijazne vzgoje je, da ne smete poškodovati otrokove samopodobe. To je eno navodilo. In zdaj, kapital zelo dobro ve, zakaj ne smete poškodovati otrokove samopodobe, ker namreč ta otrokova samopodoba bo otroka ga 100% pripeljala v odvisnost. Ta infantilna, ta malega otroka, ne? Se pravi, zdaj, ker ni več očeta, on je to infantilni egocentrizem ohranjal naprej. On je še vedno mislil, da je luna na svetu zato, da hodi za njim. Potem ima mamico, ki je na svetu zato, da dela to, kar on hoče, kar je v redu. Mamice v zahodnih kulturah smo zato, da delamo to, kar otroci hočejo, to je cool. Ampak potem mora priti nekdo drug, ki neha s tem, ne? Razumete, zdaj bi bilo dobro, pa to zdaj ni več, ne? In potem, ne, ima še drugo mamico, torej očeta, ne? Ki tudi dela to, kar on hoče, in potem ima dva para starih staršev, ki dela to, kar on hoče, in potem vsi delajo to, kar on hoče. In potem pač celotna socijalna realnost potrjuje, da on je center sveta in da so vsi na svetu zato, da hodijo za njim. A veste, New Age-ovska gibanja pravijo, Bog si ti in Bog živi v tebi in Bog govori skozi tebe, je mi nekaj slabo. Ne, zdaj veste, hočem reči, ne samo, da se zdaj ti si center sveta in vsi so na svetu zato, da hodijo za njim, zdaj že Bog si ti, razumeš, ne? Zdaj, že on biva v tebi in tako dalje, ki to vas prosim, jaz tega hočem reči. Skratka, to je, mislim, ti si center vsega univerzuma, še Bog se ti je podredil, ne, na konc konca, ne. Razumete? Ne, in potem to tako poteka, ne, in zdaj to je vse v redu, dokler je otrok doma. Dokler je otrok doma, je to cool. Stvar funkcionira, ampak enkrat bo otrok mogel iti proč od doma. Sicer zdaj v Ameriki delajo na tem, da otroci ne bi več šli v šolo, da bi oni delali šolo preko računalnikov. Zakaj? Ker ko otrok pride ven iz doma, potem se začne za otroka katastrofa. Otrok začne trpeti. In zato, da otrok ne bi trpel, ne otrok dela šolo nadaljavo, torej preko računalnika. Kaj je ena čudovita logika, kaj ti preko računalnika šola zgleda tako, ta mali klikne na gumb in tvršica, ki je posneta, ne govori, in potem, ko se on naveliča, priklopne na drugi gumb, se pravi okini. In poklopi na tretji gumb in tvršico, drugo priklopi in tisto mu gre še bolje živce in priklopi na četrti gumb, ne? In tako on dela šolo, mislim, da koliko zna o tem biti nebi, ampak to niti ni najbolj problematično, čeprav že je problematično. Ampak veste, kaj vi otroka s tem naučite? Drugi so tu tako dolgo, dokler ti hočeš in ko se jih navličaš, priklopiš na gumb, ne? In potem odnesne pištola, ko te malo dosti, on pritisne na gumb. Ma mislim, celo življenje je pritiskal na gumb, da je vse ukinul, ne? Pa se pač pritisne na gumb. No, ne razume, kaj je tu zdaj razlike, ker pač vi niste človek, vi ste stvar. Zumete, vi niste človek, vi ste stvar. Ne? On ne razume, da vas boli. On ne razume, da je zdaj, ne vem, eno življenjsko nit predrgal, ne? To on nič več ne razumela. Jaz vedno pravim, jaz imam dve mačke in dve psa, to zato, ker sem jaz pač mogla izvesti, ne, zakon. In potem nisem mogla moje hčere, seveda, carta brezpogojno, ne, ker pač potem bi bilo to katastrofično. In potem sem si jaz nabavila pse in mačke, ki seveda lahko od me obogajo, ker pač oni mi rabijo funkcionalno od vas, ne? Razumete? Ne? In jaz pravim, ti si ko meni pravi, ko jaz pravim, ko ti žival pogledaš v oči, ne? Tam je čisti tok življenja v teh očeh. In če ti tega ne vidiš pri življenju, ne vidiš tudi pri človeku. Ti nič ne vidijo, prvno benem, jaz te hočem reči. To zdaj oni karkoli gledajo. Oni gledajo človeka, žival, rastlino, steno, to ti je vse isto. Človek sem samo jaz, ne? Drugo so pa vse stvari, ki so na svetu zato, da meni služijo in če se jih jaz naveličam, pritisnem na gumb in konc, ne?
šola nadaljava, ki ima seveda ta čudovit socialno dimenzijo, ne? Da se pravi, zdaj bodo potem ljudje druge pobijali brez vsakih problemov, ker bodo tako ali tako celo življenje druge ljudi že izklapali, ker bodo prišli na idejo, da drugi so samo slika, ki jo izklopiš, veš to, z njim, ne? To je nekaj drugega človek, sploh ni drugega kot slika, ki jo ti izklopiš. In to boste zdaj vi od malega učili otroke in seveda povzročili možganske okvare, ker se veste nove nevrološke raziskave kažejo, da otroci, ki so od malega na računalnikih, dobijo ene posebne možganske okvare, ki jim onemogočajo dve temeljni miselni funkciji in to je koncentracijo in abstraktno mišljenje. In zdaj so v Ameriki že prišli do tega, da bi bilo treba računalnike vzeti iz šol, sva pri nas jih veselo noter dajo, jaz ne mislim to. Pa nas to noben ne daje, to bodo pri nas prebrali čez 45 let. Ja, no, tako približno pri nas ta zadeva zgleda, ne, meni je zelo žal. Razumete? In zdaj prije ta otrok, ki je cenzor sveta, on pride v šolo, enkrat on pride v šolo, zdaj še vedno pride v šolo, ne? Ne? Zdaj pa nima on samo ideje, da je on cenzor sveta, ampak ima on še eno idejo, da je izjemni, ne? Otroci imajo idejo, da so oni izjemni, jemen, in to zaradi tega, ker meč, eno načelo otroku prijazni, kako je, da ti otroka ne smeš kritizirati, ker bo seveda poškodoval njegovo pozitivno samozno, ki ga bo definitivno preparala na heroini in to se ne sme poškodovati, ne? Ker bo ten kapitalizem ne bo mogel tako dobro zaslužiti. Skratka, zdaj ga ne smemo poškodovati in torej, on, ne, je izjemen, ne, vzgaja se ga tako, da kritizirati ga ne smete, da ga ne poškodujete, kadar nadi kaj narobe, vi to preskočite, kadar nadi pa kaj prav, pa vi ga pohvalite. Zdaj vi seveda veste, da kadar je on naredil narobe, jo ste vi preskočili, to že vi veste, ampak to zdaj ni važno, kaj vi veste, važno je kaj otrok ve. Z otrokovega zornega kota pa stvar zgleda tako. Vse, kar naredim je v redu, če pa naredim mene stvari še boljše, pa je še bolj v redu, ne? Skratka, jaz sem izjemen. Nekaj niko sem se prvič pokakal nekje pri šestih letih v strnišče, ne? Ker pač prej nisem jaz to kakal, zato ker pač ne bi ni dalo, ne? A je prišel, nekdo mi zdaj Fištrek poroča, ko v Valdorfskem vrtcu dobijo otroke, ki pri šestih letih kakal v plenice in se dojijo. In potem je meni Fištrek ravno, zdaj jaz razumem, kaj ti meni govoriš, ker nam zdaj so ti otroci so popolnoma asocialni, razumete? Oni prijajo tja, oni so popolnoma asocialni, seveda. In zdaj je rekel Fištrek, da bi mogoče jaz prišel zdaj v Valdorfsko vrtec predavati to za njim, ker to zdaj pa ne gre več. Nekaj se da zdaj pa ti starši, ki pa so bolj permisivni, pa mislijo, bomo mi dali v Valdorfski vrtec. Valdorfski vrtec je bolj permisivni, ne? Ampak seveda, tu v Valdorfskem vrtcu ne moreš ti funkcionirati, tako da si popolnoma asocialni, ne? Razumeš, kakorkoli greš, moraš biti socialni, ne? Mislim, zdaj ti varno, ne? Razumeš, ne? In zdaj pa meni Fištrek poroča, da to se zdaj dogaja, da cela štala, ne? In da zdaj se ne vejo, kaj zdaj ne naredijo. In seveda, ne? Veste, to je grozno, ne? In potem oni mami reče, mama je užaljena, ne? Veste, mislim, mama je užaljena, ne? Tista mama, ki bi že zdal, ne treba prepovedati zakonom kot dominantnega starša, ona je užaljena. In misli, da oni ne razumejo, niso duhovno naravni, ali kaj dobro. In zdaj seveda, ta mama razumeš nekaj, pa še njen otrok je čudoviti. In vse to je vredo. Veste, jaz pravim, to, da so nam naši otroci čudoviti, da jih mi brezpogojno ljubimo, to je ena zelo pomembno darilo, ki jih mi otrokom damo. In tudi Freud je povedal, da samo otroci, ki to darilo imajo, lahko dobro pridejo skozi življenje. Zaradi tega, ker življenje je polno nekih čeri, na katere nasedamo. In obdobje, ko nam ni dobro. In obdobje, ko nam ne gre tako, kot mi hočemo. In zdaj, če mi imamo stabilne podobe, da smo dobri, ki pa seveda mi dobimo od mame, ki nas ljubi, ne glede na to, ali smo uspešni, ali nismo, ne? Če te podobe nimamo, bomo zelo težko mi vztrajali v tem življenju, ne? Tako da, mami, to je čisto redno. Jaz vedno pravim, ko rečejo, moški slovenski nekaj nič ne vzgajajo otrok, potem, ko moja dela moj s problemem, reče, to je nje tak, zato, ker si ga ti takega naredila, ne, to je edina njegova intervencija, skoraj. Kaj je skica brez? Ampak mi jih moramo take narediti, veste, kot je reči, naša funkcija je, da jih naredimo take, potem pa mora priti nekdo drug, ki jih naredi drugačne. Zdaj, problem ni v tem, da jih mi naredimo take, ker če jih take ne bi naredili, pa sploh ne bi preživeli niti tri tedne. Ampak problem je, da ni onega drugega, ki jih naredi drugačne, ne? Razumete, ne? Ne? In zdaj te mamice, ne? Prej mamici me on nobenega ne naredi drugačnega, ampak vsi ga delajo take, ne? Zdaj on potem končno pri šestih letih, ne vem, mogoče začne kakrat na srnišče, kaj podobnega. In potem mamica pade v nezavest, ne? In srček... Joj, kaj mi si se pokakal čudovito, čudovito, daj pa pogledat kakrat. Joj, kak čudovit, kakrat si naredil, najljepši kakrat se svetom, ali si mislim, mate. Vse naredim super, pa še kakrat se dela mislim. Ja, no, mislim, vi morate razumeti, kak otrok to prezipira, razumete? Razumete, kako mi prezipiramo, je irrelevantno, mi smo še odrasli, če smo, ne? Znajte,
izjavno razlagal pravilno. E, seveda, ne. On se pričakuje, da bodo vsi pametni, zdaj res bomo malo vidi. In da bodo vsi ga samo hvali. Ne? Zdaj prija prvi razred je zdaj vršice seveda pada. V nezavest in ne hvali, zakaj, ker so hodne 4 leta na pedagoško fakulteto, kjer sem pravi mož mene, da mora to dela. No, ne mislijo, da je to res vredo in to dela. Ne? Z dobremi nameni. Ampak zdaj problem so oni drugi mulci, ker razrežajo vse po patoloških narcisov, ne on sam, razumete, še oni drugi. Mislijo, da bi, zdaj recimo, on drugi misli, ne da bi on mogel prvega občudovati, ampak da bi prvi mogel njega občudovati. In ne da je zdaj ta prvi izjemen, ampak da sem jaz izjemen. In ne da je ta prvi najboljši, ampak da sem jaz najboljši, razumete? Ne? Ta mali gre doma v prvi dan in si misli, to so eni debili. Oni ne vejo, kdo sem jaz, grem jaz k moji mamici, ona ve, kdo sem jaz. Ampak mora i drugi dan tudi šola, razumete, ne? In zdaj on pričakuje, da mogoče drugi dan se bo njim razsvetljilo. Ja, prije drugi dan šel ništa. Tretji dan ništa, četrti dan ništa, peti dan ništa, sobota, nedelja, ponedeljek, ne? Se te mamice so bile že zelene, prvi se dokaz, ne pokala, ne? Zdaj že prišel ponedeljek, ne? Drugi, prvi ponedeljek, drugi. Otrok noče več v šolo. Otrok noče več v šolo, otrok joka, ga boli glava, ima nočne more, bruha, ima trebušne krče, dobi drisko, noga mu mrtviči, vse živo. Otrok noče več v šolo. Mamica kot edini funkcionirajo, če starški bi ga že bilo treba zdavne zakonom prepovedati kot dominantnega, kot vidimo, ne? Prijavno v šolo in reče, je tršica. Poslušajte, drage moje gospe, zdaj pa je stvar taka. Moj otrok je bolan, zato ker hodi v šolo. In zdaj lepo prosim, dajte se vi malo zbrati in začnite z otrokom ravno tako, kot je prav, ker to, da je otrok bolan, je dokaz, da vi ne znate ravnati z mojim otrokom, ker dokaj ni hodil v šolo, on ni bil bolan. Torej, evidentno ste vi to krive. In torej, zdaj prosim, ne, če drugič bom jaz prišla z odvetnikom. Zdaj, v obrani prizvajo že prvič z odvetnikom. Zdaj, ne? Zdaj, odvetnik je po možnosti tisti Ata, ko kima. Zdaj, stoji pa kima Ata, ne? Ja, to je res. To je res. Ja, to je šo lahko učila, kako se da mislim. Prodala, če pa je to res. Jaz zna, ej, šo mi to prodala in potem mi je ravnanica rekla, pa kaj vi, jaz, zdaj ste vi to namenoma, kaj vi njih poznate? Sem se rekel, ne. Ne, ampak potem pa tako, ne, tisti, a tako se je to zadeva, se je tako del, da spi. Da se je tako del, da spi. Jaz menim, jaz sem skoraj odmrla, potem sem jaz. Ja, torej nisem nema, da to sem čisto dobro menjala, to pogledala. Tako vam, ne. Skratka, glavne, ne. Potem pa seveda tršice glave, skupko in kup kure, razumite, razumite, kaj bi njim bili še bolj prijazni, razumite, ne? Jaz to povem vsakemu staršu in vsakemu otroku, ne otroku, in vsakemu učitelju. Če otrok v prvem razredu dobi psihosomatske motnje zato, ker mora hoditi v šolo, je dobil psihosomatske motnje zato, ker ni glavni. On je dobil psihosomatske motnje zato, ker ni funkcionalno odrastel. In takrat bi moralo staršim in učitvom začeti vse, vsi žminovci, rdeče luči bi morali začeti utripati, kajti to je znak, da je otrok ni postal veliki otrok. In to pomeni, da bo čez nekaj let, on na heroinu ali kaj podobnega, in da zdaj bi bil skrajni čas, da še nekaj naredijo in to je treba narediti od 1.9.2011 do 1.1.2012, ker drugače bo otrok razvil alternativne strategije in ko bo razvil alternativne strategije, ne bo več pripravljen, da razvije one druge. Ne. Oni mislijo, kak bi zdaj mi naredili to šolo, da bi bila še bolj prijazna in da bi še oni bolj dolgo lahko bili mali otroci, razumete? Katastrofa. Kot imate ministra, ki pravi, treba je narediti šolo tako, da bodo otroci z njo zadovoljni. Jaz sem rekla Lukšiču, zdaj že bivšemu ministru, da to je zelo enostavno. Šole je treba ukiniti, pa bo, ne? Potem bodo vsi zadovoljni. Ne, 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 sicer pa drugače pa šole ni mogoče narediti za institucijo, s katerimi bi bili otroci, ki hočejo, da je vse fajn zadovoljni, ker šola je institucija odraslosti. Šola je institucija, kjer je treba delati to, kar je prav, ne to, kar je fajn. In torej vsak otrok, ki hoče delati to, kar je fajn, bo v šoli in ne bo zadovoljno. Ne, in seveda zdaj narašča število teh otrok. In potem minister misli, da je treba prilagoditi šolo. Ja, čudovito. Čudovito. Mislim, perfektno. Tako da ne samo starši vodijo otroke na drugo, ampak zdaj bo pa še šola vodila otroke na drugo. Tako da bomo mi kolektivno to skupni projekt. Mislim, katastrofa. Ampak to zdaj ne bude ne razumeti, ne, hvala Bogu. Zdajte, jaz jim povem, da zdaj ne se oni zbudijo v prvem razredu.
Še bolj bi povedal, če bi se že takoj v vrtu zbudili, ker tam je še čas, da se kaj naredi. Ampak ne, ništa, ništa. Ne? In ta mali torej dobi psihosomatske motnje. Zdaj, psihosomatske motnje so rezultat resnega trpljenja. Hočem vam reči, veste, to, da vam bo začela recimo oko trest, da boste mrtvičiti nogo, ne? Da boste začeli bruhati. Vi morate imeti notranjo močno stisko, ne? Tudi ko ste odrasli in otrok enako. Se pravi, to zdaj ni, da otroci blefirajo, oni res trpijo. In jaz vedno pravim staršem in učiteljem, da bi bilo dobro, da bi se oni zavedali, koliko človeškega trpljenja imajo v teh malih otrocih na drugi strani. Ne zato, da bi se jim smilili, ker s tem, ko se jim smilijo, jim samo podaljšuje trpljenje. Ampak, da bi končno naredili tisto, kar je treba, torej, da bi prosili, da otroci odrastejo že enkrat. Ne, sicer je to zdaj že malo pozno, ampak boljše takrat, ko nikoli, ne? Ker pač drugače, to ne bo se dobro končalo. Ne, ne, to nobeno na kraj pameti ne pride. Oni podaljšujejo njihovo trpljenje, razumete, ne? Zdaj, otrok tisto, kar doživi, je, zdaj nemamo časa, ampak je kriza identitete. Veste, to, kar otrok doživi, je to, da on ne ve, kdo je. Ne? On ima o sebi predstavo, da je najboljši in da so vsi na svetu zato, da njemu služijo, da je on izreden in tako dalje. In potem v socialno okolje te predstave ne potrjuje. Zdaj, to, tako situacijo lahko zdržijo samo stabilni, funkcionalno odrasli ljudje. Ampak če seveda vi niste funkcionalno odrasli, vi ne morate tega zdržati, da vam vsi govorijo, da vi niste to, kar ste vi, mislite, da ste, oni vam vsi govorijo, tudi meni, ki sem funkcionalno odrasla, relativno stabilna oseba. Če bi zdaj mene 5 let nekdo krical po drugem imenom, bi se jaz verjetno ne več ne vedela, kak mi je ime, veste, kako hočem reči, ne? Če ti okolje stalno vrača drugo sliko, kot jo ti imaš, to seveda povzroči neke probleme, ne? In zdaj seveda ti otroci doživijo krizo identitete. Kriza identitete najbolj enostavno jaz ponazorim s tem. Recimo, vi imate osebo, za katero ste prepričani, da vas ljubi. Pridete domov in najdete to osebo v postelji z drugo osebo. Kar ni prav, pa fajn tudi ni za vas. Ampak one dve osebi v postelji boste povedali, da je prav zato, ker je fajn, ne? Ampak to še ni nič. Ker te v nadaljnem koraku, ko ta oseba, ki jo vi ljubite, oziroma ste mislili, da vas ljubi, rekla, da vas ni nikoli ljubila, to je zdaj že slabše. Ker prvi ravni bi bila, mislim, dobro, samo seks mesta, ne? Ampak zdaj je to zdaj že bolj resno. Ampak v tretjem koraku bo ta oseba šla za to osebo, s katero ste vi našli v postu iz vašega življenja, vi boste ostali sami v svojem življenju in vi boste začeli dvomiti, kdo ste zdaj. Ste vi zdaj ljubljeni od te osebe ali niste ljubljeni od te osebe? Temu se reče kriza identitete, ne? In zdaj seveda, tisti, ki smo to že kdaj doživeli, tisti, ki pa niste, glede na to, da živite v družbi, kjer vas se s partnerji zamenjujejo po logiki, treba imeti tistega, s katerim ti je najbolj fajn, boste zelo verjetno to doživeli. Ne? Sad je takrat spomeni, ja, no seveda, zdaj, veste kaj, oprostite, vi živite v družbi, če vi vztrajate z osebo, s katero vam ni fajn, vam bodo dali psihiatrično diagnozo odvisnost od odnosov. In ko boste dobili diagnozo odvisnost od odnosov, se boste morali zdraviti. Danes vi živite v družbi, kjer je prakticiranje funkcionalne odraslosti, tudi če ste odrasli, že znak duševne motenosti. Veste, to je zdaj stanje. To je zdaj, mislim, grozno stanje. Tako da smo zdaj mi že tu zagazili v to smer, ne? Zdaj sve, če boste se počem reči, bo ena ženska vztrajala za svojim možem, ki je čist nemogoč in kar ravna z njo. In bo ona še kar naprej vztrajala, bo rekli, bo Rozmanoma prišla in bo rekla, prostite, to je odvisnost od odnosov. Treba je to zdaj zdraviti. A razumete, zdaj je izražanje funkcionalne odraslosti postalo duševna bolezen. Kar bi antropologi dobro razumeli, kaj ti mi antropologi vemo, da normalno je tisto, kar je večinsko. Bolezen je pa tisto, kar je manjšinsko, ni odvisno od nobenih kliničnih znakov. Ne? Če so vsi mahni, mislim, če so vsi paranoični, je to normalno. In tisti, ki ni paranoičen, ki je torej po naših kriterijih zdrav, je bolan. Ne? Zdaj smo približno tako daleč, samo v nekaj drugi smeri. Ne? Razumete zdaj vi to, kako to zgleda? Ne? In torej, ne? Zdaj tisti, ki smo dali to skos, vemo, da takrat človek trpi ko svinja, pardon, izrazu, in moraš ti lepo tako vse človeške kapacitete skupo tegniti, da ti to preživiš. Eni smo mi malo odrpljeno še končali na onkologiji in tako dalje, ne? Zdaj pa vi 6-letnega otroka postavite v to situacijo. Veste, kaj hočem reči? S tem, ko otroka ne prisilite, da odraste. Vi otroka pri 6 letih, torej ko gre prvi razred osnovne šole, ker pač takrat mora iti, ne? Prisilite, postavite v to situacijo, ki jo je komaj je kos funkcionalno odrasla oseba z vso opremo, razumete? Razumete, da otrok se bo zlomil? Mislim, ni šans, da se bo zgodila kaj drugega, kot da se bo otrok zlomil, ne?
to samo da kapital ustreza, kaj ti zlomljeni posamezniki postanejo odvisniki. Oni, ki se ni zlomijo, pa ne postanejo odvisniki. Oziroma, oni, ki se ne zlomijo, včasih malo postanejo odvisniki za šport, ampak oni so zelo hitro ozdravljivi. Medtem ko oni, ki pa so zlomljeni, oni se jih pa ne da pozdraviti, ne? Veste, tisti, ki se danes ukvarjajo za drugiraši, vejo točno, da osnovna razlika med narkomani pred 100 leti in danes je to, da pred 100 leti so bili ozdravljivi, danes pa niso več. Ker pred 100 leti so oni bili funkcionalno odrasli, če ste imali drogo, ste se lahko ozdravili v točki, ko ste hoteli narediti to, kar je prav, ne? In ste torej imeli neko logiko, po kateri ste lahko ustrajali. Zdaj konec, to zdaj, to so mali otroci, delam to, kar je fajn, delam to, kar je fajn. Fajn je tudi prav, prav je tudi fajn, razumeš, ne? In ker je vedno brez droge, je manj fajn kot droga, je torej treba biti na drogi, ne? Razumete? Ne? In zdaj torej ti mali otroci, torej po 6 letih jih postavite v situacijo, ki jo komaj zmore od funkcionalno odrasta oseba, otrok ne more zdržati, otrok se zlomi, ne? Valjda, da mu noge mrtviči, valjda, da bruha. Razumete? In potem šola ponudi otrokom 3 strategije, kako lahko rešijo ta problem. Se pravi, otroci ne bodo trpeli kdaj, ko bodo drugi ugotovili, da so oni to, kar oni sami mislijo, da so torej izjemni in center sveta in ko bodo vsi drugi delali to, kaj jim hoče. Razumete? Ne? Ne, se pravi, on mora vsaki dan v razredu doseči to socialno dinamiko, ne? Ker se veste, mini malo verjetno, ne? In zdaj v šoli pride torej, šola ima 3 kanale, kako lahko otrok dokaže drugim, da je boljši in da je izjemen, da morajo vsi se vrteti okoli njega. Edini socialni je z zakonom bil prepovedan, zdaj se ne vem, zdaj se nekaj razpravlja, da ne bi ga nazaj peljali. In to so ocene. Otrok se ni smelo ocenjevati do 4. razreda osnovne šole. Kajti otrok, ki je prepričan, da je genialen, če bi pa se v prvem razredu ocenjevalo, bi pa se grebil za same petke. To sicer ne bi bila glih lepa lastnost, da bi bil silni grebator, ne? Ampak dobro, mislim, to bi bilo primerjalo z vsem ostalim, kaj se zgodi, bi bilo to še najmanjši problem, ne? Ampak to je posle zakonom prepovedano. Do 4. razreda. To pomeni, otroci so morali to svojo duševno stisko razreševati z drugimi strategijami in nobena od teh ni bila socialna. Veste, kako ćemo reči, nobena ni bila taka, da bi otroku ne škodila in da bi ne kolektivu ne škodila. Ocene bi ne škodila niti otroku, niti kolektivu. Ampak to je bilo prepovedano. Ne, potem je šola ponudila 2 drugi strategiji, ki sta pa seveda obe 2 dovolj zanimivi. Ne? Ko se prva ura konča, otroci odprejo torbice. Potegnejo ven svoje igračke, glavni je tisti, ki ima tisto igračko, ki jo vsi ostali otroci v razredu hočejo. Ne? To starši zelo dobro vejo. Ne? Ampak starši ne vejo, kaj to pomeni, učitelji tudi ne vejo, kaj to pomeni. Učitelji pravijo, pa zakaj ne bi otroci nošli igračko v šolo, pa naj šolo je stresno, ne bojo igračke. Ne? Zakaj? Zato, ker šola ni za male otroke. Tam igračke nimajo kaj iskati. Šola je institucija za odrasle, ne? Razumete, zato nimajo tam igračke kaj. Pa seveda predvsem zato, ne? Ker se otroci naučijo, da ali psihično trpim, ker nimam tistega, kar mi drugi zavidajo, ali pa psihično ne trpim, ampak samo v primeru, če imam tisto, kar mi drugi zavidajo. Razumete, kaj se otroci naučijo? Če bom jaz imela najboljšo barviko, če sem punčka, bom jaz drugim dokazala, bodo drugi videli, da sem jaz to, kar jaz tako tak vem, da sem torej najboljša in vsi se bodo okrom mene vrteli, ne? In tako razumete, otroci, seveda, ne, razvijajo to, mislim, orientacijo za tisti drugi, ko gledajo, ki nimajo najboljše barviko, vejo, kaj moram narediti, do jutri moram prinesti najboljšo barviko, da bodo se vsi okrom mene vrteli, ne? Prijo doma in začnejo druga, moja stara mama ima sedeti kot edinega preostalega starša, zobno ščetko po vseh možganskih krivinah, da hoče imeti novo barviko, ne? Mama reče, ne bom si kupila, ne imaš dovolj barvika, ampak svoja potem oni otroci tako psihološko me tretirajo svoje starše, da potem starši kupijo, sem da imajo mir, ne? Tako da je ne isto kot ja, da ne bi otrok slučajno pozabil, pa tako, ne? Prija otrok drugi dan v šolo, z upanjem in grozo odpre torbico, a bom zdaj imel najboljšo igračko, ali ne, ali bom glavn, ali ne. Ampak to ne pomeni, ali bom glavom, ali ne, ampak to dejansko pomeni, ali bom psihično trpel, ali ne bom psihično trpel. Mislim, to ni zdaj, biste hoče biti glavni, ker tako. Gre za to, če ti nisi glavom, psihično trpiš, če pa si glavom, pa ne trpiš, ne? In torej otroci se od 1.1.2011 do Božiča 2011 se bodo oni naučili, da je na najbolj enostavno način, kako drugim jaz dokažem, da sem to, kar jaz sam mislim, da imam tisto, kar drugi hoče, pa še nimajo, ne? Kar seveda pa je povezano s tem, da moram starši psihološko maltretirati, da mi to kupijo, ne? In tako se ta mali prelevijo v
prvega razreda osnovne šole v prisilne potrošnike. Prisilne zakaj? Zato, ker druga opcija je psihično trpljenje. A veste? In zdaj nimate boljšega motiva, da trošite, kot ta, da se vam zmeša od trpljenja, ne? To je najboljši motiv. Ne? In zato seveda vse kapitalistične države, današnje, ne, potrošniškega kapitalizma, predpisuje na strani države otroku prijazno vzgojo kot državno nadziran sistem vzgajanja. Ker ta sistem otroke pripelje v potrošnike, prisilne potrošnike in prisilni potrošnik je tisti ekonomski subjekt, ki zagotavlja ekonomsko delovanje ekonomije. Kajti, če vi kupite barbiko, ne, recimo, če vam mamica kupi barbiko, ta barbika bo ena, dva dni, boste vi glavna v razredu zaradi te barbike, potem pa ne bote več glavna. Potem pa to barbiko treba vršiti in kupiti novo barbiko. Potem starši, ki nič ne razume, reče, pa kaj hoče spet imeti malo barbiko, vse še nisi z njo nič igrala. A razumete, da so starši eni budi? To sem jaz znanci jim povedala. A razumete, da ne razumejo, zakaj gre? Otroci razumejo. Otroci razumejo, da igrače niso zato, da se z njimi igraš, ampak so zato, da te postavijo v center sveta in ti zagotovijo, da tisti dan ti ne boš psihično trpel. Ne? Argument? Zakaj hočeš imeti novo igračo, vse se sto še nisi nič igral, je čisto bedast argument, ker igrače sploh niso za igranje. Ne? Razumete? Ne? In seveda tako potem igrača služi na dva dni, razumete? Ne? Upravlja svojo funkcijo, potem pa treba imeti novo. In seveda to pomeni, da se jih je treba bistveno bolj hitro kupovati, kot če bi se otroci z njimi res igrali, ne? Ker bi seveda igrača lahko trajala tudi 5 let, ne? Ampak zdaj to ne more, 5 let ne more ista barbika zagotavljati to, da si ti glavni, niti podrazno. Skratka, ne? Razumete? In ko se otroci pretvorijo, šola jih pretvori v prisilne potrošnike, če jih že slučajno doma, ne? In v šola definitivno, izjema so samo otroci, ki pridejo v šolo funkcionalno odrasli, ker pač oni vejo, da niso glavni in tudi, če niso glavni, ne bodo psihično trpeli. In oni lahko pač hodijo v šolo, če tudi niso glavni, ker to pri njim ne povzroča nobenega psihičnega trpljenja, ker tako že od doma vejo, da niso glavni, razumete, ne? To smo bili mi, ko smo v socializmu prišli v prvi razred, vsi smo imeli one črne copate na gumico in niste halje, in smo imeli vsi črne copate in niste halje in smo odhole imeli roke 45 minut, ne, zato ker je bilo to dobro za hrbtenico, in drugo smo spet imeli odhole roke 45 minut, ker je bilo dobro za hrbtenico, no meni ni imel psihosomatskih motn, veste? Ne? To je zelo zanimivo, ne? Šola je pa apsolutno neprijazna, ampak ne bi imel nobenih psihosomatskih motn, razumete, ne? Vsi smo komaj čakali, da prijemo v šolo in da odhole držimo roke 45 minut, razumeš, ne? Ne? Zato, ker smo prišli že funkcionalno odrasli v šolo, ker pa če Ada ni upravo te funkcije, jo je mama opravila. Kaj ti takrat se je še pričakovalo, da otrok pred šolo pa že ne sme več ure v hlače, ne? To se zdravljajo, če ne pričakuje, nujno, ne? Razumete, ne? A, ne? Razumete? Se pravi, zdaj imamo situacijo, ki je čisto drugačna, čisto. In otroci pridejo v šolo in trpijo vsak dan, ko niso glavni. In torej, en način so ocene, da so glavni, ampak teh ni. Drugi način so seveda te igrače, ki jih nosijo s sabo, te seveda so. Ampak starši praviloma nimajo toliko denarja, da bi lahko dovolj urgentno in permanentno kupovali te igrače. Veste, hočem reči, ker to bi bilo treba vsaki drugi dan kupiti tisto igračo, ki je najbolj in da bi otrok ne psihično trpel, ne? Se pravi, vsi otroci so obsojeni na večino dni v šoli, ko niso glavni in na tu in tam kaki dan, ko so glavni, ne? Tisti dan, ko so glavni, tisti dan ne trpijo, ostale dni pa psihično trpijo, zelo psihično trpijo. Ne? In zdaj svoje otroci lahko prenašajo to trpljenje samo do ene točke. Ne? Veste, vsak od nas lahko prenaša trpljenje samo do ene točke. Eni, ki smo funkcionalno odrasli in relativno predvsem moralni, imamo visoko stopnjo tega prenašanja. Ne? Ampak zdaj drugi imamo pa zelo nizko stopnjo tega prenašanja. Ampak vsak lahko prenaša samo do določene mere trpljenja. In potem, ko je tega preveč, potem bo od človek iskal izhod ven iz tega. Ne? In seveda tudi otroci iščejo izhod ven iz tega. Ne? In zdaj obstajata dve osnovni skupini izhoda. Ena je, da se vržeš iz nebotičnika, zato ker pišeš šolsko nalogo 4, to so ti novi samomori. Otroci pišejo šolsko nalogo 4 in se vržajo iz nebotičnika. In potem prije šolske svetovalne službe, ki nimajo pojma, za kaj gre, bi z dekretom ukrila takoj in jih dala v to izobraževanje, da sploh ljudi, koga imajo v šoli, ker nima pojma, koga imajo, in potem se pa kaj se klavo, da je grozno. A razumete? Ti otroci pišejo šolsko nalogo 4, se vržejo, da šolske svetovalne službe rečejo, starši so krivi, so imeli nerealistične pričakovanja do svojih otrok. Oprostite, jaz sem zdaj hodila že dosti po Sloveniji,
Jaz še nisem srečala starša, ki bi rekel svojemu otroku, če boš pisal šolsko nalogo 4, se moraš vrti z nebotičnika. Ne? Starši lahko mislijo, da so njihovi otroci najboljši. Redko pa mislijo, da so najbolj pametni. Veste, kako hočem reči? To korekcijo imajo starši. Starši lahko si mislijo, da so njihovi otroci najbolj popolni. Ampak da so pa glih najbolj pametni, ne, da bi mogli imeti same petke, to pa tudi starši ne mislijo. In torej noben starš ne reče otroku, če boš ti pisal 4, se vrži z nebotičnika. Ne? Mislim, dobro, mogoče obstaja en Slovenik, ki ga še jaz nisem spoznala, ampak dobro, glavno mislim, da večina to ne naredi. In tisti, ki so seveda so jih vrgli otroci dol, niso bili te vrstni starši, ne? Otrok se ne vrže dol zaradi tega, kaj starši mislijo, zakaj ne. Zato, ker takvi otroci o svojih starših sploh mislijo, da so stvari tako, kot sem vam že prepovedala. Starši so stvari, to starši so za njih eni butli, ki hodijo v službo in delajo stvari, ki niso fajn, zato da lahko oni delajo to, kar je fajn. Razumete, v resnici se pravi, oni ne morejo sploh mnenja staršev resno razumeti, mislim, to ni nobeno resno mnenje, ki ga vmes upoštevajo, če so to eni butli, ne? Enako se oni ne vržejo dol zaradi tega, kaj nisi od njihovi sošolci, ker sošolci so že prvi dan, ko so v šolo prišli, niso spoznali, da je kdo je on, ne? Najboljši, najbolj izjemeni, najbolj popoln, to so oni kvajteni, ker imajo pa najbolj snjaz. Torej, njihovo mnenje ni važno, ne? Tisto, kar je važno, je moje mnenje o sebi. Tisto, kar otroka dol vrže, je tista infantilna samopodoba, ki bi mogla biti pohojena in ki jo je prej oče pohodil. Ker on ima idejo, da je najbolj popoln in on ima idejo, da je najboljši in noben drug. Razumete? In zdaj, če on dolgo časa ne bo dobil socialne potrditve za to svojo idejo, ne, oziroma za te svoje ideje, bo začel tako trpeti, da se bo vrgu dol, ker boljše, da ne živim, kot da še tako trpim naprej. Ali pa, bo začel sem delovati na trgih pozabe, ne? Trgi pozabe so pa v osnovi trije. En je alkohol, ki pri Slovencih tak ali tak sploh ni nič posebnega, to je kao normalno življenjsko stanje, ne? Že nekaj stoletih, ne? Ja, no, mislim. Jaz vedno pravim, prosim lepo, kdo so veliki Slovenci? Veliki Slovenci so Cankar, Frančki in tako dalje. Vsi so bili odvisniki, vsi so bili pijanci. Vsi so bili funkcionalno neodrasli, vsi so bili, veš, so imeli pomankanje očetov in vsi so, mislim, nikoli v življenju niso imeli enega funkcionalno resnega odnosa s katerokoli žensko, razumete? To so modeli. To so modeli že stoletja, razumete, so to modeli, ne, da smo si najasnili. Jaz lahko čisto, mislim, čisto cenim to, kar so oni napisali, ampak zdaj ne govorimo o tem, kar so oni napisali, zdaj govorimo o tem, kakvi modeli so oni bili. Mislim, to je zdaj problem, ne. Razumete, ne? Zdaj, torej, alkohol je tako normalno, ne? Veste, kaj hočem reči, vsi ga mora piti, ne? To je tako 2 litra, če popiješ, to ni nič, ne? To se meni pravi, moji študenti, kot tisti Erasmus Sokrates, ljudani, sem jaz vene skupino prekulturne antropologije iz cele Evrope, vodil kulturno antropologijo. In so potem en del obveznosti opravili s tem, da so pisali dnevnik opazovanja z udeležbo. To se pravi, živeli so Slovenci in so oni pisali, kako zdaj te Slovenci vidijo. Kaj je možno crkni, ne? Spremeni, ne?
so dostopne v vseh slovenskih šolah, tudi v tistih, kjer oni mislijo, da niso dostopne. Ne? Ti trpiš, pride, reče, vzami, ti bo boljše, ti boš se bolj fajn počutil. Mi ste govorili, ne, to pomeni ja. Pa sploh ujno ja, ker ne pomeni celofan za to, da se to, da je to nekaj perfektnega. Potem on to proba, potem se fajn počuti. In potem, mislim, kako bi to lahko bilo narobe, zdaj mi to ne povete? Kako bi otrok lahko sploh prišel na idejo, da je s tem kaj narobe, razumete? Vi že prijete na idejo, ampak vi ste funkcionalno odrasli. Da on nima šanse, da prije na idejo, to se vse sklada. To je vse prav, razumete, ne? Ne. In potem tretja strategija so psihodroge, ki jih zdravniki in strokovnjaki predpisujejo otrokom v prvem razredu osnovne šole. Pod raznimi prikladnimi diagnozami tipa hiperaktivnost, ne? Ja. V zadnjih 15 letih je količina hiperaktivnih otrok v slovenskih šolah skokovito narasla. Človek bi rekel, da ker pač oni mislijo, da hiperaktivnost izvira iz neke črtice možganih, ne torej iz neke objektivne možganske poškodbe, da so vsi starši po istem koncu možganov te otroke tolke z gradivom, mislim, da so dobili te iste črtice. Ker to ne morete razložiti z mutacijo, mutacija tako hitro ne napreduje. Veste, kako če mutacija se pojavi pri enem, potem pa rabi nekaj zelo dosti generacij, da se malo raširi ta mutacija. To se pravi, da se ne more raširiti v 15 letih, ne? Zdaj imamo tam vse polno, vsaj nekaj hiperaktivnih otrok v vsakem prvem razredu, razumeš, ne? In potem to, ne, hiperaktivni otrok, kateri, on pride v šolo, mora sedeti 45 minut, ne more on sedeti 45 minut, o 15 minutah začne laufa in ker laufa se prošica z njim ukvarja, ne? Ker pač mu ti puhne. In potem se vsede nazaj in potem, ko bude to učet, ko bo ona, bi se spet prošica z njim ukvarja, pa začne ti ta laufa, ne? Zdaj, ne? To ni prav, razumeš ti to? Mislim, si hvala, da razume, samo po tisti formuli, ki smo mi dobro pisali, ne? To se pravi, da moram to delati. Izvaja, to zdaj se nekaj časa lahko prenaša, potem pa to ne more se več prenašati, ker potem še oni drugi, ki bi hodili biti gnali, začnejo laufati okoli, ne? In potem že vsi laufajo okoli in potem je treba nekaj raditi, ker še ona ne more tako potekati. In potem prijo strokovnjaki razni šolski psihologi in to, ne, to prija, ne, psihijatri. In to je ugotovijo, da otrok je hiperaktivni. In mu dala najprej zdravila, da sedi pri miru. Potem je toliko zadeta, ne more sediti po komu, da druga zdravila, da se koncentracija mu zboljša. Potem otrok prije domov in je ful utrujen in ne more naloga narediti, dobi tretja zdravila, da je lahko še po konci, da lahko naloga naredi. Potem zvečer je toliko razbojen, da ne more zaspati, mu dala četrta zdravila, da se lahko zaspi. In zjutraj je že tako zadrugiran, da ne more se več vstati in mu dajo peta zdravila, da se lahko vstane. Zdaj, ne, no, to misli, da se jaz to zmišljujem, to so meni starši povedali, ki imamo tako otrok, jaz sem se zgrozila. In starši, sami po svoji zdravi pameti, se jaz pravim, da fajn bi bilo, če bi danes ljudje še kaj zdrave pameti poslušali, se včasih zdrava pamet nima prav, ampak primerjavi s temi znanstvenimi pristopi, ki nam jih zahod uvaža, bi bilo boljš ne zdravo pamet, ne? Ker vsaka stara mama bi vedela, da to ne bo dobro. Brez vseh filozofij, tudi ki ni nič prečitala, veste kako čem, ki je samo pač nakopičila izkušnje prejšnje generacije, bi ona dovedala, da tole ne bo dobro. Da otroka se da na kahlo takrat, ko sedi, ne? Da ne rabi, on razume, da kaj gre na kahlo, takrat, ko otrok sedi, da daš na kahlo, ker veš, da se bo pokakal, takoj potem, ko ga boš nahranil. Torej, da daš na kahlo, kot, ne? Jaz vedno pravim moj študentkam, da je najboljše, da vprašam najstarejšo svojo žensko sorodnico, kaj je treba narediti. Sam zdaj problem, da so te že počasno umrli, ne? Razumete, ne? A ne, razumete? Zdaj torej pride otrok in dobi diagnozo hiperaktivnost, ne? In potem on pride, se pravim, potem on začne imati se ta zdravila in potem starši meni reče, da se pri njihovi zdravi pameti bi oni to vse otroku vzeli, ker to ni vredo, ker pač oni vidijo, da to ni vredo, da otrok je praktično cel čas neprištevn, ne? Ampak so njim strokovnjaki rekli, da mora otrok to je imati, ker ima eno črtico v možganih, nekje ima neko črtico, ki ima organsko to dela proizvajo, ne? In da je zdaj to treba, da otrok mora to nujno imati in ko enkrat začne, bo ne sme nehati. Ne? Kar pomeni, ne? Otroka vzgojite, tako da je funkcionalno neodrasel. Potem ga pripeljete v šolo, ki lahko normalno funkcionirajo samo ljudje, ki so funkcionalno neodrasli. On bo še naprej v šoli funkcioniral kot funkcionalno neodrasel, to se pravi ostalo, bo pa da mu bo pasalo, tako ne da bo to, kar je fajn. In potem bodo oni to, da on dela to, kar je fajn, prebrali ne kot znak funkcionalne neodraslosti, ampak
hiperaktivna, ne najde take. Ampak kup, mi smo hodili v šolo in jaz se ne spomnim, da bi bili kakvi hiperaktivni otroci silno okoli nas, ne? Mislim, kako hočem reči, vsi smo tam sedeli 45 minut z rokami na hrbtu, zakaj? Zato, ker smo že funkcionalno odrasli. In nam je bilo tako ali tako jasno, da pač je treba delati to, kar je prav, ne? Ampak tem pa ni to jasno, on vstane takoj, komu ni fajn. In potem na mesto, da bi oni ugotovili, da je on funkcionalno ne odrasel, oni rečejo, on je hiperaktivn, razumeš? In ga dajo na droge v prvem razredu osnovne šole. No in tako lepo otroci pristanejo po eni, drugi ali tretji metodi v odvisnosti, ne? In ko seveda postrajanje v odvisnosti, postanejo telesno odvisni, ne? Zdaj, dokler hočejo, da se kupujejo nove barbike, sodelujejo na trgu za potrošnjo, ne? Pač normalno, kar je kapitalo silno všeč. Ampak še boljše pa je, če postanejo telesno odvisni, ker če postanejo telesno odvisni, pa sploh ne morejo nikoli njerati. Oziroma zdaj doktrine o, kar Zlatko zdaj ravno piše diplom pa meni, o tem, ne? Da zdaj doktrine o zdravljenju odvisniku pravijo, da oni odvisniki so postali odvisniki zaradi objektivnih možganskih okvar in da te okvare se ne bodo nikoli popravile in da seveda vi jih ne morate nikoli pozdraviti, ker pač oni ne morajo si te možgane nove narediti, ne? In zdaj Zlatko ravno piše diplomo o tem, ko pač pravi, ne, da pač on pokaže iz svoje vlastne zgodovine heroinske odvisnosti, kako je on po vseh kriterijih medicinskih ustrezal tem organskim odvisnikom, ne, ampak je danes ozdravljen seveda. Mislim, in ozdravil se je samo s tem, da so ga prosili, da je funkcionalno odrasel. Ne. Da se razumemo. Ne, zdaj se to ne sme več delati, zdaj je nova doktrina pravi, ma nima smisla njih prosili, kakoli oni imajo take okvarjene možgane, oni to rabijo zaradi okvarjene možgane. In torej edino, kar lahko naredimo je, da jih iz ilegalnih drog predstavimo na legalne droge. To pomeni, da ne bodo več prekupčevalci zaslužni, ampak farmacevtska industrija. Razumite, kaj zdaj to pomeni? To zdaj to pomeni. Ne? In torej potem jih dajo iz heroina, lahko noč na metadon. Ne? In potem oni ne počakajo vsak ponedeljek, pa torek ali pa sredo zjutraj tam pred ministrstvom za šolstvo, centralni zdravstveni dom Ljubljana, kamor jaz hodim tam na ministrstvo na sestanke. Tam jaz tam gledam, oni ne počakajo na svojo dozo. Ne? Mislim, oni nič ne delajo, seveda nekaj, to ni fajn. Boh mi daj, oni imamo žensko okvaro, ne. To zdaj mi delamo, ne. Ker smo eni butli, ne, po njihovem, ne. In oni čakajo, da bodo dobili svojo dozo. In zdaj mi je povedal ta vodja tega programa, mene je skoraj ruknilo. Ker ko sem jaz to, mislim, na ravnah je bilo enkrat nekaj, so imeli tile specialisti za odvisnost, ne vem kaj. In sem jaz poznala tega človeka, ki v Sloveniji je to vpeljal in to vodi. In potem je on meni prišel čestitati, ker je rekel, da sem edina, ki razume, zakaj gre, namreč za funkcionalno neodraslost, ne? In on je meni povedal, da zdaj so oni to doktrino že tako spremenili, da zdaj v količi doze več ne določi zdravnik, koliko bo dobil odvisnik, ampak si odvisnik določi sam. Zato, ker zdravnik bi mu dal manj, ne? Razumete vi? Ker se da pomeni, da bi bila evropska farmacevtska industrija vsaki dan že ob 8 ali zjutraj ob nekaj milijonov zaslužka. To se ja ne more zgoditi, ker ste vi nori. In se vam pozdraviti, jih tu ne morate, ne smete. Ma kak je v komuno jih dajati in zdravi, potem se vam pozdravili. Potem ne bodo vsaki dan trošili, razumete? Ni šans. Treba je zamenjati doktrino, odvisnika se ne da pozdraviti, pika, treba ga dati na legalno drogo, pika. Torej se vam tisto, ki jo farmacevtska industrija proizvaja, ne zdaj pa, že oni tudi proizvajali različne variante, kot mi je že znati, kot se razloži, to se jaz ne spoznam, tak najboljše. Ne? In skratka, oni pridajo tja in si same določijo dozo. Ne? Tako da ja, maksimalno se potroši, koliko se da, ne? Razumete? In tako lepo otrok prestane v odvisnosti, ne? Najprej v odvisnosti od potrošnje in potem v odvisnosti od kemikali. In že v odvisnosti od potrošnje kapital služi, v odvisnosti od kemikali pa seveda še sploh služi. In potem živimo v družbi, ki nas govori, da je doktrina odvisnikov ta, da jih je treba vzdrževati v družbeno kontrolirani odvisnosti, ki je pa zdravi bok ne daj, ne? Razumete? Ja, vse to je zdaj konec. Razumete mi zdaj, kaj se tukaj dogaja? In to jaz, ko staršim, ko povem, jaz povem, da mislim, da je mogoče potem oni začnejo malo razumeti, zakaj otroka treba kaznovati, zakaj otrok mora imeti autoriteto, kaj ti druga opcija je ta, ki smo jo zdaj povedali, ne? Ki smo pač jo zdaj orisali, ker pač detalje nismo imeli časa. Ampak ta opcija je tista, ki seveda kapitalo zasluži, zagotavlja hiper zaslužke, ne? In je seveda socialno tudi zato zanimiva, ker se namreč pač zdaj prognoze za Evropo kažejo, in zdaj seveda mi smo Evropa, da čez 30 let bo dela samo še eno tretjino ljudi še.
Lahko mi otrokom pravimo, dajte se učiti, da boste dobili delo, oni se nam režijo. Zakaj? Zato, ker oni že razumejo, da se zbog ne povanta. Razumete, delamo čez 30 let samo za eno tretjino prebivalcev Evrope in ta tretjina bo hodila na Cambridge. Slovenski otroci ne bodo hodili na Cambridge. Slovenski otroci so planirani in vzgajani za odvisnike. Zdaj, da se razumemo, kaj se tukaj dogaja, da ne bi slučajno imel kdo kakšnih slučajno iluzij v tem, ne? Ne? Razumete? Ja. To je zdaj tisto, ne, kjer živimo in to bi zdaj morali vedeti, ne? Posebej vsi tisti, ki se kakorkoli ukvarjamo z otroci oziroma z mularijo. Tako to vam jaz zdaj končala. Hvala lepa za vašo pozornost, hvala sem bila bolj dolga.